Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot. Solze. In zmaga. Jaz sem preteklost, prihodnost ter ta trenutek. Tukaj in zdaj. Sem glasba. In popolna tišina. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. Naprej pa finala
In kmalo bo vse pripravljeno za izbirno tekmo. Soon everything will be ready for the first event set K1 men for Slovenian Croatian national team. Then we have also the four ladies and we start at 11 o'clock exactly with the semifinals. Takže ještě jedno mi bych chtěl přivítat naše hosty z České republiky, takže u 11 začínáme s půlfinálu dnešního závodu a teď máme závod pro Slovensko a Chorvatsko. Also wir möchten noch einmal die Wettbewerber aus Austria begrüßen. Herzlich Frau Abel, svenske Athleten, willkommen in Ljubljana. Wir möchten natürlich die Wettbewerber aus der Schweiz begrüßen. Allora in questo momento vogliamo salutare anche i nostri vicini d'Italia. E come abbiamo detto il primo semifinale inizia alle 11:01 femminile e in questo momento avremo la gara riguardando la squadra nazionale Slovenia e Croazia. We will have now the competition for Slovenia and Croatia. Matija Preskar je tisti, ki bo začel to tekmovanje. Luka Čižman pa ga bo zaključil, potem še 4 dekleta nekaj odmora, potem pa bo šlo za res v ritmu puni pali, tako kot smo zdaj že navajeni tega izraza. In tako kot smo rekli, za glasbo semente izboru tom tokrat vam ponuja, da Slovenija dviga zastave in to zelo visoko. No, jaz sem Matija Preskar na Boltik, Igor Suvorov ni štartal, zato čakamo že na naslednjega. To bo številko 87, Simon Škof Ojeda. As said, dear athletes from all our around the world, 27 athletes are now in this first competition, competing for Slovenian national team and Croatian national team. The last one will be Luka Čižman, he will start at 10:26, then we will focus normally on you. Torej v naslednjih 30 minutah se bomo bolj posvetili jeziku naše lepe ponosne Slovenije, glede na to, da spremljamo izbirne tekme. Simon Škof Ojeda pa je startal, ampak prva, druga in tretja vratica so bila usodna za našega Simona Škofa Ojeda. Tule pa je že naslednji Tilen Peklaj, številko 85.
So once again, we would like to say we have now the competition for Slovenia and Croatian national team. So we will speak only in our language. Allora in questo momento abbiamo solo la gara per la squadra slovena e croata, così parleremo in lingua slovena. Also wir werden jetzt nur für unsere Wettbewerber aus Slowenien und Kroatien dieser Wettbewerb folgen. Sehr wichtig für die Mannschaft. Je pa so, kot smo rekli danes, in to smo slišali tudi včeraj, res lep prispevek, pohvala Radio Televizije Slovenija. Čisto vse smo včeraj izvedeli, torej še ena bitka za nastop na Evropskem prvenstvu v Ivreji, ki bo od 5. do 9. maja. Gole številko 85, Tilen Peklaj. Zaenkrat najhitreje Matija Preskar, 138.60, Simon Škofo Heda, tamle pa že napada pri vratnicah številka 9 tudi Tim Kos. Tule so znali naši fantje Tinkos, Gašper, Vinković in pa naslednji tudi že številko 81, Tijaš Tilkup, torej številko 83, Gašper, Vinković, vedno najhitrejši Matija Preskar, drugi je zdaj Tilen Peklaj v cilju 182.62, je njegov čas za 4, za nekaj stotink je bil zelo hitrejši, potem na koncu pa dodatek 50 sekund za zgrešena vratica, številka 10, oziroma 10. vratica je zgrešil Tinkos. Tinkos je v cilju 166.91, zaenkrat je na drugem mestu, tole številko 83, Gašper Vinković, vmes pa tudi že napada štarta Tjaš Tilkupš. Nas pa danes čakajo vedno bolj napete bitke ob 11.00, začetek prvega polfinala v kategoriji kanuist, first semifinals in C1 women will be at 11:00. At 11:40 we have K1 men, at 12:21 we have C1 men, and we have then at 12:51 K1 women. Gašper Vinković je že blizu cilja, prav tako številko 81, zdaj le v drugi polovici Tjaš Tilkup, je pa napadal tudi že najgrm številko 80. Še 19 tekmovalcev imamo v tej izbirni tekmi, od tega še 4 predstavnike iz sosedne Hrvaške. Imamo več 19 takmičarja in 4 iz Hrvatske, potem pa še 4 dekleta, to bodo Pika Frkol, Zarja Turk, Ima Lampič in pa Zara Halec-Makovec. We have important information for Team Austria and Team Ukraine. Vmes Tjaš Tilkup, 118.25, 118.25, 118.25. Also, wir haben eine wichtige Information für alle Wettbewerber aus Ukraine und Austria. So, all of you who applied
for the testing for the COVID, you are kindly invited to come here to the greenhouse where the office of Kayak Canoe Club Tatzen is. Also sehr wichtig, also natürlich für Covid-Test, für die Wettbewerber aus Austria, bitte schön, kommen Sie hier in der Nähe, wo dieses grüne Haus ist, also wo Club Kayak Canoe Club Tatzen einen Sitz hat, bitte schön, kommen Sie für Covid-Testing. Šenkratorej, prosim po tekmovalce, also we would like, enej grm je mes prevzel vodstvo 121, we would like to ask you once again, the athletes from Ukraine and Austria, you are kindly invited to come here to the greenhouse by the gate number 14, so yes, by the gate number 14 for the COVID testing, also bitte schön, noch einmal COVID testing, Greenhouse, neben Tor Nummer 14, vis-a-vis von Bildschirm, nasproti velikega ekrana, Domen Pavšič je naslednji. Vmes je najgrm prevzel vodstvo pred Jaštil Kupšem, tretji je Matija Preskar. Domen Bavšič je naslednji, pa potem Domen Bregar, to sta zdaj naše dva fanta, ki ste v prvem planu današnje izbirne tekme, seveda vsi ostali fantje, ki so se uvrstili naprej, tako kot tudi dekleta v polfinale, tam bodo veljali za današnjo izbirno tekmo, seveda tisti rezultati. Enaj grm še vedno vodi Domen Pavšič, ja, vmes je zgrešil, nažalost, vratica številka 11. Domen Bregar pa zaenkrat s tremi dotiki, Mark je klin tudi številko 72. To so zdaj naši fantje, katerih rezultata čakamo v izbirni tekmi. Volim ima nas Mark je klin številko 72, naslednji pa tudi že na poti Matic Ličen. Mark je klin, je vmes prevzel vodstvo in točno za sekundo in pa stotinko in vinta Mark je klin takes the lead. 129, naj grem je naslednji tule pa Matic Ličen, ki smo ga tudi že predstavili številko 70. Jon Šenk pa je napadal zdajle pred nekaj sekundami številko 69, potem še Matjaž Mavrič in potem bodo imeli besedo sosedi iz Hrvaške. Gremo naprej, tole številko 65, Rajon Šenk, ki smo ga že predstavili v mesije. Mark je klin, še vedno na vrhu 129, drugi je najgrm, Matic Ličan se bliža tudi cilju. Domen Bregar je v mes skočil na četrto mesto, 125, 57.
Gremo naprej, tam napada zdaj Matjaž Mavrič, potem pa dva Hrvata v svoji izbirni tekmi. Then we will have two athletes from Croatia, znači imamo na dva naša soseda iz Hrvatska, Nikola Novoseli, Ami Šehić, zapravim se z 10.57, v među vremenu je še uvijek najbrži Marke Klin, Jošek pa je skočil na tretje mesto, 114.09, Marke Klin je najgrm in Jošek so prvi trije v izbirni tekmi. Pravzaprav prvi končni bitki današnjega dne, kaj ti čaka nas res razburljiva dan, 4 polfinala in pa 4 finala v vseh kategorijah. Matjaž Mavrič, številko 61, je naslednji, ki bo šel počasi proti cilju skozi zadnjo sito. Je pa me startal Nikola Novosel v međuvremenu, več je na drugi Nikola Novosel, Hrvatska. Še 12 tekmovalcev mora startati v izbirni tekmi in pa 4 dekleta. Torej vsega skupa 16, potem pa dobrih 20 minut odmora in potem pa bo šlo zares. Ema Lampič bo začela polfinale kanuisk in tako naprej. Zaključila pa ga bo Martina Satkova. Veliko ime kanuističnega športa pri ženskah, seveda tole pa številko 60 napada. Čim boljšo vrstitev Nikola Novosel, Matjaž Mavrič je skrešil vratica, številka 14 in je ocenil na 10. mestu s časom 170.13. Zdaj, kaj bodo storili še ostali fantje, predvsem Nikola Novosel in Pami Šehić, tudi ti štirje fantje iz Hrvaške imajo svojo bitko, še Jakov Matošević in Martin Vekše. So tu Ami Šehić je tudi skrešil vratica in sicer številka 11, Nikola Novosel je v cilju među vremenu 123.40. Marke Klin še vedno najhitrejši, najgrn drugi, Jošek tretji, vrjajo pa ostali fantje, tisti, ki se jim je včeraj za las izmuznila vrstitev polfinale evropskega pokala. Ami Šehić je bil sicer hiter, ampak preveč je grešil, 163.99, 163.99 za Amija Šehića, ko je promašil vratica broj 11, je pa tu že Rok Pistotnik naslednji, ki napada številko 55, bo potem še dva fanta iz Hrvaške in onda se pravim 50, Jakov Matoševiči, 49, Martin Vekše, na koncu pa še 8 slovenskih fantov v današnji zbirni tekmi za konec prvega dejanja današnjega dne. Medtem ko je vedno bolj vroče, vedno bolj napeto postaje, kajti ob 11. se bo začel prvi pol finale v kategoriji kanuisk. In bodo napadle take asinje, kot so Nadin Veračnik, Martina Satkova ter naša dekleta. Rok Pistotnik je zgrešil v troje vratic, 10, 17 in 20 vsodna za Roka, ki gre pod cilju Jakov Matoševič, pa zaenkrat brez napak, brez ikakve greške do sada Jakov Matoševič, a v međuvremenu več je na putu i Martin Vekše, Hrvatska.
Glejmo zdaj, če lahko Jakov Matošević postavi najboljši čas, mislim, da absolutno ne. Na hrvaški zbirni tekmi pa mu tudi počasi zmanjkuje časa, 123.40, Nikola Novosel, 123.40, Nikola Novosel, tole pa številko 42, zapravo 49, Martin Vekše. Jakov Matošević je sedmi, 126.55 za Jakova Matoševića, Martin Vekše je još jedan takmičar iz Hrvatske, jao, nažalost je promašio vratica broj 11, torej 11. vratica se bila usodna za jedan, zdaj pa še 8 fantov, Lenart Zore, Aljaš Marolt, Andraš Pavšić, Lenart Burgar, Lenart, oziroma Urban Gajšek, Razom Šavli, Štefan Božić in pa Luka Čižman. Enajsti je Vekše na koncu, 11. je Vekše na kraju, 159.44 za Martina Vekše Hrvatska. Mark je ključ še vedno najhitrejši, je najgrn drugi, Jonšek tretji, to so zdaj trije fantje, ki so najhitrejši za enkrat. Poglejmo, kaj se dogaja naprej. Lenart Zore, naslednji, ki napada številko 46, tudi Lenart, nažalost, mimo vrati številka 10, dobil je 50 sekund pribitka Lenart Zore. Kaj bo storil pa mladi, še en mladi tekmovalec Aljaš Marolt, ki je tudi že na poti, Aljaš Marolt. Aljaš Marolt zaenkrat z enim dotikom vrati številka 14, hitro je na poti Aljaš Marolt. Andraš Pavšić je tudi že štartal, Mark Klin še vedno najhitrejši s časom 109.20, torej Aljaš Marolt zdaj hiti temu času naproti, oziroma še boljšemu času Aljaš Marolt. Bomo videli v tej tekmi, seveda ogromno tekem, tudi za mlajše kategorije, tudi mladinsko svetovno prvenstvo tule v Tacnu, pa evropsko in še eno svetovno v Sovkanu, retos, res veliko tekem tudi za naše najmlajše člani, pa bodo že prvič napadli v ritmu puni pali, takoj po 1. maju na evropskem prvenstvu. V Italiji, tole pa zdaj Aljaš Marolt prevzema vodstvo, 108.72, Aljaš Marolt je prevzel vodstvo v izbirni tekmi za našo lepo ponosno Slovenijo, tole pa zdaj Andraš Pavšić, mislim, da bodo zdaj fantje popravljali rezultate, tule pa zdaj dva dotika vrati, številka 11 in 12 za Andraža Pavšića, je pa že na štartu tudi številko 39, Lenart Burgar. Andraž Pavšić gre proti cilju, zgrešive vratica številka 15, torej še vedno vodi Aljaš Marolt, Lenart Burgar pa zaenkrat do vratic številka 9, brez napake pa Urban Gajšek, številko 34 je naslednji, ki bo šel štarta, torej še nekaj tekmovalcev je, Šavli Božić in pa Luka Čižman so še pripravljeni na vrhu. Za današnjo izbirno tekmo, potem pa pol finale, kot smo rekli, ob 11. je set, we will have the semifinals at 11 o'clock for C1 women and the start interval will be 90 seconds and for K1 men it's 60 seconds and also then for the next categories, potem pa bodo startni intervali, res bo šlo hitro naprej, zato komaj čakamo na to tekmo, minuto in pol bo interval v kanuistični preizkušnji za deklete pri fantih in pa ostalih preizkušnjah pa 60 sekund in to bo res pravi obračun na reki Savi.
od 11. ure in do 13. ure in 20, tamle številko 10 in 11 vratica upravlja Lenart oziroma Urban Gajšek. Lenart Burgar pa je prišel cilj s časom 110.38, brez dotika Lenart Burgar na četrte mesto. Aljaž Marol če vedno vodi druge, Marke Klin tretje, Nej Grm četrti, Lenart Burgar peti, Jon Šenk. Kaj bo zdaj storil Urban Gajšek? Zaenkrat brez napak Urban Gajšek. Gremo naprej, Urban Gajšek vmes na petem mestu, 111.18 za Urbana Gajška, 2 sekundi 46, tudi Urban v redu. Erazom Šavli pa je napadal, tako kot vedno Erazom zna napasti, ampak Ratica je zgrešil, tako da je zdaj popustil Erazom Šavli. Je pa seveda Jakob Šavli, njegov brat se vrstil naprej v polfinale. Stefan Božič in Baluka Čizman pa sta tista, ki bosta dala piko na i današnji kajakaški izbirni tekmi. Najprej Stefan Božič, medtem ko še vedno vodi Aljaž Marol pred Markom Jeklinom in Enejom Grmom. Glejmo zdaj, Štefan Božič tudi brez kakršnikoli napak za enkrat. Bomo videli in pa Luka Čižman kot zadnji, ki bo zaključil to kajakaško bitko pri fantih. Potem samo minutka odmora ob 10. in 28 pa napadajo dekleta. 4 imamo. Štefan Božič je vmes prišel do cilj v času 111.89, z enim dotikom tule pa še zadnji Luka Čižman, ki napada, še vedno najhitrejši Aljaž Maro, drugi Marke Klin, tretji Enej Grm, četrti Lenart Burgar, peti Urban Gajšek, šesti pa zdaj Štefan Božič in proti cilju gredo zdaj še 4 dekleta in pa Luka Čižman, ki se vori za visoko vrstitev 106.72 je čas Aljaža Marolta, 13. vratica je dotaknil Luka Čižman in gre naprej. In še vedno s tako vožno lahko pride tudi do prvega mesta na izbirni tekmi, kar je hrvaški ekipi vse jasno, znači sve je jasno v hrvatskom timu. Nikola Novosel je bio najbržji sa 123.40. A v Sloveniji ili Aljaž Marolt ali pa Luka Čižman, 108.72 Aljaž Marolt, Luka Čižman pa je prevzel vodstvo 104.29 in Luka Čižman je dobil tole izbirno tekmo pred Aljažem Maroltom in Markom Jeklinom. Luka Čižman torej najboljši 104.29, v hrvaški ekipi pa Nikola Novosel 123.40, znači najbržji je bil Nikola Novosel sa vremenom 123.40. Luka Čižman najbržji v Sloveniji se 104.29. Tule pa so še 4 dekleta, ki se borijo seveda za mesto v supermočni slovenski ekipi. Pika Frkol je prva številka 42. Pika Frkol, Zarja Turk, Ima Lampič in Sara Halec-Makovec se bodo spopadle, potem pa dobrih 20 minut odmora.
Bika Ferkol, Zarja, Turk, je že naslednja, nekaj težav tamle za Biko, ki se vrti tam okrog šestih, sedmih vratic, ampak zaenkrat je vse uspešno prevozila, bila sicer nekaj časa Zarja, Turk, pa je naslednja, ki je napadla. Za Zarjo, Turk, potem še ima Lampič in pa Zara Halec-Makovec. Ima Lampič in pa Zara Halec-Makovec, potem pa nekaj odmora do polfinala. Also for English speaking guests, last four athletes, then we have break gap to 11 o'clock for the semifinals. Also noch vier Wettbewerber, die sind hier unterwegs, dann eine Pause bis Halbfinale, allora sono quattro ragazze ancora. E poi una pausa di 25 minuti fino al semifinale in categoria 5 femminile. So then a set will be the break. Takže máme ještě jednu nebo dvě hulky a později máme u 11 hodin začíná půlfinále. Tamhle je štartala, oziroma je že pri vraticách številka 6, še ima Lampič, vedno pa čakamo v cilju tako Piko Ferkol kot Zarjo Turk. In pa še zadnja je na poti Zara Halec-Makovec. Vemo, katera mlada dama bo tu, najhitrejša, še vedno čakamo na prvi končni čas. We are still waiting for the first final time of this event, as at last four ladies for Slovene national competition for the great events happening also here in Slovenia. In July, we will have the World Championships in slalom, and 23, then we have in August, two weekends, one for classic race and sprint race, and one for slalom and both two for the junior competitions. V cilju pa Zarja Turk, zaenkrat hitrejša od Pike Ferkol, 162.37, čakamo še na Emo Lampič. Ema se bo potem pripravila na tekmo v kanuju kot prva polfinalistka. No, zdaj pa napada tam Zara Halec-Makovec. Tretja vratica se je dotaknila Zara Halec-Makovec. Pika Ferkol, druga Zarja Turk, prva, poglejmo, kaj bosta storili. Zdaj še Ema Lampič in pa Zara Halec-Makovec. Zadamo piko na i izbirni tekmi in se začnemo pripravljati na polfinala, ki bo točno ob 11. In začela ga bo prav Ema Lampič, ki gre še proti cilju kajakaški preizkušnji. Zaključila pa Čehinja Martina Sadkova. To bo prvi današnji končni obračun, katerih 10 let se bo podalo v veliki finale, katerih 10 let bo nastopilo v zadnjih tekmah. Ema Lampič gre proti cilju, Zarja Turk ostaja v vodstvu, samo še Zara Halec-Makovec je lahko prehiti, ampak ji ne bo uspelo to. Pika Ferkol, ima Lampič v cilju, 212.12 na drugem mestu in pa še Zara Halec-Makovec, čakamo.
184-64, torej Zara Halec Makovec na drugem mestu in tole vrsti red izbirne tekme. Zarja Turk najhitreje 162-37, druga Zara Halec Makovec 188-64, tretja Emil Lampič 212-12 in pa četrta Pika Ferkol 230-35. Draga družba, 25 minut ostaja do začetka polfinala v kategoriji kanuist. Ladies and gentlemen, 25 minutes remaining to the start of the semifinals in C1 Women. Also sehr geehrte, 25 Minuten sind noch geblieben bis Halbfinale in C1 für die Damen. Takže máme ešte 25 minut do polfinala. Holky C1. Allora, abbiamo solo 25 minuti fino al primo semifinale in categoria C1 femminile. Šenkrat torej... Dobar dan in dobrodošli. Hvala lepa, ker upoštevate navodila Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Thank you once again for the National Institute of Slovene Health. Thank you. Face mask is mandatory. Cover your mouth and cover your nose. Thank you. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Jaz sem preteklost, prihodnost ter ta trenutek, tukaj in zdaj. Sem glasba. In popolna tišina. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si.
takole, draga družba, še dobrih 15 minut je do začetka polfinala. Imamo posebno prošnjo za naše tekmovalce. It's a little bit more than 15 minutes remaining to the start of the semifinals. We have a special request for our athletes. Seveda gremo v živo preko mnogih kanalov, zato prosimo vse, da ne hodite pred ograjo, kajti kameri zakrivate pogled in potem seveda posnetki iz tega fantastičnega športa ne morejo iti v svet taki, kot bi lahko šli. We have important information and important request for all of you. We are going live through YouTube and through other canals, so connected to ECA, ICF. So we would kindly ask you not to go in front of the camera because we are going live. So once again, we have a mark, we have cameras, and you are kindly invited not to go in front of the cameras. Je pa seveda naš korpulentni kamerman zelo prijazen, zato lepo prosimo preko mikrofona, da ni potem kakšnih težav. Hvala lepa. So once again, you are kindly invited not to go in front of the camera since we are live. Thank you. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Jaz sem preteklost, prihodnost ter ta trenutek, tukaj in zdaj. Sem glasba in popolna tišina. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si.
Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Jaz sem preteklost, prihodnost ter ta trenutek, tukaj in zdaj. Sem glasba in popolna tišina. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. Manj kot dve minuti je do začetka, še enkrat, torej še zadnjič prosimo, da upoštevate navodila Nacionalnega inštituta za javno zdravje, da držite distanco in pa da ne hodite pred kamerami, zato ker gremo v živo preko mnogih kanalov. Once again, we would like to ask you, dear athletes, welcome to Slovenia. A little bit more than 1 minute remaining to the start of the semifinals. We would like to ask you once again not to go in front of the camera since we are live through many canals. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Jaz sem preteklost, prihodnost ter ta trenutek, tukaj in zdaj. Sem glasba in popolna tišina. In od zdaj naprej, v naslednjih dveh urah, bomo seveda uživali v mojstrovinah, vragolijah, najboljših kaši in kanuistov, ter seveda deklet tudi na svetu. Začnemo zelo kmalu, tekmovanje pa bo začela naša tekmovalka, to je Ema Lampic. Startni interval bo na 90 sekund, start interval will be each 90 seconds. Vse to ne pripravljamo, sodniki so na svojih mestih smo tudi mi in kmalu bomo začeli s prvim polfinalom. So also the referees, the judges are ready, we are all ready and we soon start with the semifinal number one. In tule prva tekmovalka Ema Lampic, Slovenija. We start with the semifinals with the first athlete representing Slovenia. Allora, siamo qui, il semifinale numero uno e la prima ragazza partita, Ema Lampic. Erste junge Dame ist gestartet. Start interval je tule, kot smo rekli, na vsakih 90 sekund. 10 mest pa je prostih v velikem finalu, ki se bo začel ob 14 uri in 30 minut. The final round starts at 14:30. Final durchgang startet 14:30. Ja, glede na to, da se jutri odpirajo terase, lahko povemo tudi to, če ne boste prišli do kuhane hrane,
pa važno, da bo imel kakšen pir kuhan, bo pa tudi fajn. Tako da dobro teki na zdravje, mi pa gremo zdaj. Draga družba, Ema Lampič je prva, čakamo pa na številko 17, čakamo ešte na číslo 17, ktorú má Luci Doležalová, Česká republika. Ja, 4 dotike že za našo mlado tekmovalko Emo Lampič, to pa pomeni, da starta naslednja Luci Doležalová. Už je tada Luci Doležalová, Česká republika. Za njo pa potem že Sara Globokar, vedno bolj napeto tule postaja, zato še enkrat seveda prosimo, da ne hodite za trakom. Once again, we are kindly asked not to go in front of the camera and we say thank you in the name of all the athletes and also in the name of our TV, who's taking care for the live. Tule je že naslednja Luci Doležalová, potem pa bo še bolj napeto, kaj ti fantje in pa dekleta v kajaku bodo startali na vsakih 60 sekund, torej 2 uri razburjene, da čaka samo 10 mest je prostih v velikem finalu. Only 10 spots are left in the finals. Če vedno čakamo na prvi končni čas, Ema Lampič se prebija do cilja, še nekaj zadnjih zavojev ima do cilja, po Savskih brzicah na Brodu. Znano po tacnu, znano po tem športu z več kot 50-letno tradicijo. Tudi včeraj smo gledali posnetke z leta 68. Ema Lampič 174.53, 10 sekund zraven, 184.53. We have the first final time of Ema Lampič Slovenija, 184.53. Je pa napadla že še ena mlada tekmovalka, Sara Globokar Slovenija. Luci Doležalová ide do čela, určite 134.45, 134.35 for Luci Doležalová. S tým je seveda prevzela vodstvo za kar 50 sekúnd pred našo mlado tekmovalko, ki pa je dojale že enkrat nastopala in se borila v kajaku, tule pa Sara Globokar. Za Sara Globokar pa naslednja Čehinja, tak je už je na huru. Číslo 19, ktorú má Olga Somková, Česká republika. We have another Czech athlete, so we have on the start Slovene-Czech battle. 4-10 spots left in the finals. To bo res prvi finalni obračun, tista dekleta pa seveda še prihaja tudi nosilka kolajne iz evropskega prvenstva, tule v Tasno, Nadin Veračnik, bo napadla za Avstrijo in tako naprej. Ampak do takrat so na sporedu še ostala dekleta, Sara Globokar pa je nažalost zgrešila prva vratica, nekaj prvih vratic in naša mlada Sara bo zdaj seveda napadla in pridobivala čim več izkušenj. Je pa že na poti tudi Olga Samkova, Česká republika, už je tade. Sara gre proti cilju, prav tako pa zdaj je tudi že Olga Samkova. Ja, tu bomo treba počakati približno 12 minut. 12 minut in dobili bomo prve velike finalistke, zato ker je startni interval na vsakih 90 sekund in start interval is each 90 seconds. We will have to wait another 12 minutes and we will find out who will be the first finalist of the day. Dobbiamo aspettare lì verso 12 minuti, poi vedremo chi sarà, quale ragazza sarà come la prima in manche finale, who will be the first athlete in the finals. We will see Dule Manapada, Olga Samkova, Doležalová Lampič in Globokarjeva se ucilju, ali lahko Olga Samkova prehiti Luci Doležalovo. Zaenkrat
ji kaže, da bi znala priti blizu tega časa, tule pa njena rojakinja številko 26, číslo 26, kterou má Anna Redková. Česká republika už je taky startovala, Anna Redková. Olga Sámková, jen potom Anna Redková in Ivana Kloboucková, takže už je nahoru číslo 15, další česká holka Ivana Kloboucková. Zdaj, kaj bo storila Anna Redkova, medtem ko je Olga Sámková na drugem mestu. Druga je Olga Sámková, 144.69. Second position for Olga Sámková. Luci Doležal vas stojil na top. Kaj bo storila pa Anna Redkova in pa še ena Čechinja, ki je že na štartu, Ivana Kloboucková. Česká republika už je taky startovala. Anna Redková in pa Ivana Kloboucková sta zdaj prvi v prvem planu, ampak Luci Doležal, rojakinje na vrhu ne bosta prehitele, prihajajo pa, kot smo rekli, vedno boljše tekmovalke. Za Slovenijo bodo kmalu napadle Asija Jug, Naja Pinterič, Lea Novak, še prej pa bo napadla Avstrika. Und jetzt ist schon vorbereitet aus Austria Nadine Veračnik. Zdaj bo Nadine Veračnik pokazala, iz kakšnega testa je nosilka bronaste kolajne in ta čas, ki ga postavila Nadina Veračnik, razen seveda, če bo grešila, bo zelo velik pokazatelj, kakšen čas bo danes potreben za uvrstitev naprej v veliki finale. Redkova je tretja, 155.39 in Redkova takes third position, 155.39 pro Redkovu Česká republika, která je třeča. Doležela Sámková Redková, tuhle pa številko 15 napada, še zadná to je Ivana Kloboucková. Medtem pa tamhle spremljamo seveda Nadine Veračnik, ena glavnih favoriti, ne samo da se vrsti v veliki finale, ampak tudi da na koncu najvišje dvigne svoje ročice. Nadine Veračnik, Avstrija. Nadine Veračnik včeraj je storila napako, ampak je bilo dovolj, da se je vrstila naprej, ali lahko Kloboucková zdaj prevzame vodstvo. Vodstvo bo težko prevzela, je pa druga Kloboucková, kot kaže v cilju. Tako je, 138.71, second position for Kloboucková, Czech Republic, 138.78, but here we have Nadine Veračnik. Glavnik favoritin je Nadine Veračnik, da tudi na evropskem pokalu TAC 2021 najviše dvigne svoje roke. In zdaj zaenkrat ji kaže odlično Nadine Veračnik, brez napak, ampak štartala pa je za Slovenijo. Oziroma številko 25 bi morala startati, pa kot kaže ni Asija Jug. Oziroma čakamo seveda na 90 sekund, Asija Jug bo zdaj startala za Slovenijo. Dajmo Asija, to bo naslednja naša tekmovalka, ki bo napadla, ampak zdaj Nadine Veračnik odlično. Asija Jug gre zdaj na pot za Slovenijo. Osma tekmovalka zdaj v tem polfinalu. Še štiri bomo videli, potem začeli šteti tiste, ki so se vrstile naprej. In tole pa zdaj Nadine Veračnik prevzela vodstvo.
Prav gotovo, če ne bo storila kakšna napaka čista na koncu, Nadine Veračnik aus Austria kommt in Führung mit 117,17, takes the lead Nadine Veračnik. 117,17 je prevzela vodstvo, ena glavnih favorit in torej Nadine Veračnik je opravila svoje delo v polfinalu. Pa vedno bolj napeto danes, kaj ti čakajo nas sami mojstri tega športa, potem bo sploh napeto, ko pridejo na vrsto naši fantje. Ogromno se jih je vrstilo naprej, tudi v kategoriji deklet. Ule pa gre zdaj Asija Jug. Dajmo Asija, šesta in sedma vratica je dotaknila, ampak gre naprej. Asija Jug, tule pa številko 14, ko numero 14 je pronta per Dara Elvija, per l'Italia, Carolina Massarenti. Che parte tra poco Carolina Massarenti. Dajmo Asija, gre naprej, Asija Jug, Carolina Massarenti je obes štartala za Italijo, za njo pa potem še ena naša mlada tekmovalka Naja Pintarič, ampak gremo lepo po vrsti. Najprej spremljamo Asijo Jug in pa Carolino Massarenti. Carolina Massarenti è sgrescila vratica številka 5 sbagliata con la porta numero 5 Massarenti Italia un toccato anche numero 9 c'è Endo Dick di Massarenti e si è tolto popolnoma po' nesrecilo tako da Nadine Veračnik se ne ostaja a vodstvu in zastavim zdaj le res ne preveč košato frizuro da se je že zagotovo vrstila naprej v polfinale čeprav je že več kot 10 tekmovalk na startu. Zapravo jih je 13, we have 13 athletes on the start in this category, samo 13 ragazzi ancora in questa categoria. Imamo još 13 takmičar, ki čisto na koncu bo sta napadli Kneblova in pa Sadkova, medtem ko Nadine Veračnik še vedno vodi v cilj pri drvi Asija Jug s časom 166.14 in je na šeste mesto Asija Jug. Massarenti tudi, ne bo prevzela vodstvo, bo pa zdaj startala oziroma je že startala za Slovenijo Naja Pintarič. Ko bo potem sploh naslednji start, kaj je kašel, na minuto bodo štartali, jih je pa kar 40, pa samo 10 mest je v finalu. Kakšen obračun bo danes tule. Naši kluba osveda iz Čateža prihajajo, pa iz Hrastnika, Ljubljane, Tacna, Cela, Soških elektrarn in tako naprej. To so Simona in tako naprej. Borut prav, da edin brojčanov ni. Naja Pintarič gre naprej za Slovenijo, medtem ko vodi še vedno Nadine Veračnik. Stays on the top, noh ima Bleibin Fjerung, auf Luci dole želo Ivana Klobouckova. Kar štiri Čehine sledijo, tole pa naša mlada Naja Pintarič. Zdajmo Naja, v međuvremenu je več sabrojem 18, Katja Bengeri, Hrvatska. Katja Bengeri, Hrvaška je torej naslednja dama, ki se bori, seveda za vrstitev najboljših 10, medtem pa čakamo na Najo Pintarič, ki po dveh dotikih zdaj gre lepo skozi vsa vratica. Katja Bengeri in pa potem bo napadla naslednja, še ena domača matadorka Leja Novak.
Potem pa ostane samo še 10 deklet. Janu, to je nisem dobratvorska, Hočevar, Kozorok, Sabatini, Borgi, Bertoncelli, Kneblova in pa Sadkova. We have only 10 athletes to go then, and we will start to count all the finalists on the first event, C1 Women. Katja Bengeri gre naprej, vmes je v cilj pridrvela Naja Pintarič in je na petem mestu, 147-48, fifth place at the moment for Naja Pintarič. Slovenija, we still have Nadine Veračnik in the leader ahead of Luci Doležalova and Ivana Klobouckova. Torej Čehin se bo kar nekaj vrstilo danes med najboljših 10. Gledamo zdaj Katja Bengeri, pa Lea Novak je tudi že startala za Slovenijo. Lea Novak, Slovenija je zdaj napadla, čeprav mlada, že kar z nekaj mednarodnimi izkušnjami. Katja Bengeri je v međuvremenu je druga, sa 126.56. No, s tem časom lahko tudi Katja Bengeri upa, da se vrsti danes v veliki finale evropskega pokala, tule na Savskih brzicah, mi pa seveda zdaj navijamo za Lea Novak. Je pa že pripravljena naslednja, številko 24, už je na horu, číslo 24, Veronika Janu, Česká republika. My pa zdajle spremljamo Lea Novak. Zaenkrat je hitra, samo en dotik je imela pri vratnicah, številka 9, Lea Novak. Je sicer še dva dotika, ampak verjamemo, da je Lea lahko dovolj hitra. Čas, ki ga lovi, recimo, da bi bila na drugem mestu, je 126.56. Time to beat is 126.56.4. Lea Novak now to reach the second position. Nadine Veračnik je prva, ki se je že zelo, zelo blizu velikega finala. Veronika Janu je tu in pa naslednja bo Nizozemka Lena Toynissen. The next athlete will be from Netherlands, Lena Toynissen. Lea gre proti cilju, še vedno se Lea Novak bori za vrstitev v veliki finale, čeprav je na sporedu še 10 startov in samo 10 mest je v velikem finalu prosti, kar bi lahko zdaj prehiti Katjo Bengeri, Lea Novak. Ja, lahko zdaj še skoči na tretje mesto in je tretja, Lea Novak 130-62, Nadine Veračnik, Katja Bengeri, Lea Novak, top 3 athletes we have in canoe. Women, tule pa je že naslednja, to je Veronika Janu. Lea pa je vmes prišla na tretje mesto. Isto hitra je bila kot Katja Bengeri, samo 4 sekunde več je dobila, tako da ima 4 sekunde in 600 tink za ostanka za hrvaško predstavnico. Daj pa ali Nadine Veračnik, je dizecajt Nadine Veračnik, kot Veronika Janu. Evo, kaj se bo zgodilo zdaj Veronika Janu, sicer brez napak, brez hibi doteč Veronika Janu. Vmes pa je štartala številko 11, Lena Toynissen, Nizozemska, Nederland. Lena Toynissen, Nizozemska je naslednja in pa zdaj še Viktorija Dobrotvorska, potem pa dve naši in sicer Eva Lina Hočevar in Alja Kozorok bosta napadli v ritmu puni pali. Be imata zdaj že dovolj izkušen, da bi se v tej konkurenci uvrstili lahko med najboljših 10. Tule vmes smo zdajle zagledali tudi našega Maksa Frančeškina. V zadnjem času postaja odličen tekač na smučeh. Veronika Janu 133.70, Veronika Janu je četrta, Nadine Veračnik je prva kvalificirana, Katja Bengeri je druga, Lea Novak pa tretja.
Orej, le, je zdaj druga v čakalnici za vrstitev veliki finale. Lena Tojnisen pa mimo zraven vrati številka 11. In Lea Tojnisen je zdaj dala mesto Kati Bengeri, se mi zdi, v velikem finalu. To je zdaj že jasno. In bo zdaj naša Lea Novak prva v čakalnici. Tojnisen in pa Viktorija Dobrotvorska je vmes že startala. And for Ukraine has started Viktorija Dobrotvorska. Lena Tojnisen je vmes v cilju na 13. mestu, vrdi position bo Lena Tojnisen, Veračnik, Bengeri sta že v finalu, Lea Novak pa zdaj prva v čakalnici. Daj ali Lea Novak ali Viktorija Dobrotvorska, ki napada, je pa zdaj pripravljena na startu, že naslednja. Samo še 7 dekleti imamo, we have only 7 athletes to go. In tole številko 2, number 2, representing Slovenija, Eva Alina Hočevar. Veračnik, Bengeri sta na prvih in dveh mestih, kaj pa Viktorija Dobrotvorska, čas Lea Novak je 130-62, ampak bo morala kar pohiteti, če bo želela prehiteti Lea Novak, ampak zaenkrat ne kaže tako. Eva Alina Hočevar pa napada kot naslednja za Slovenijo. Vmes pa dobivamo prvo slovensko finalistko, to je Lea Novak, časom 130-62, Veračnik, Bengeri, Novak in the finals. Mi pa spremljamo Evo Alino Hočevar, ki do vrati številka 9, 10 ni napravila nobene napake. Dajmo Eva Alina Hočevar, na startu pa čaka še ena super izkušena tekmovalka, Alja Kozorok, ki bo startala zelo kmalu. Viktorija Dobrotvorska je šesta v cilju, sixth position for Dobrotvorska. Veračnik, Bengeri in Novako ready in the finals, torej tri finalistke že imamo, prve finalistke današnjega super spektakularnega dneva v Tacnu, kajti danes je super nedelja, lahko rečemo, kar 4 zmagovalce bomo dobili. Eva Alina Hočevar pa Bresna pa gre naprej, medtem pa je že pripravljena na startu Alja Kozorok, Slovenija. Alja Kozorok je vmes napadla, med te pa Eva Alina Hočevar, poglejte kot po tračnicah, brez napak. In Eva Alina Hočevar zdaj le lahko prevzame vodstvo spred Nadine Veračnik. Eva Alina Hočevar je na drugem mestu, bravo Eva Alina Hočevar, za 51 stotinke zaostala brez napake. Vse v zelenem tule, brez kakršnega koli dotika, bravo Eva Alina Hočevar. Lea Novak, dve finalistki že imamo, finale pa napada tudi naslednja, to je Alja Kozorok, Slovenija. Čas Veronike Janu, ki je zdaj prvo čakalnici, je 133-70, seveda vsi vemo, da je Alja Kozorok več kot dovolj dobra za ta čas. So pa zdaj pripravljene še tri Italijanke in pa dve Čehini, sem v pronte, tre ragazze z Italije, due della Repubblica Ceca, takže imamo Čiholki z Italije, dve Česke republiki, Chiara Sabatini bo šla kot prva. Najprej pa spremljamo še nekaj sekund Aljo Kozorok, ki zaenkrat brez napak gre naprej. Alja. Brez napak, brez dotikov Alja Kozorok.
Veračnik, Očevar, Bengeri, Novak, Kaljo, Kozorog pa odlično. Mislim, da často 33-70, zdaj ni več vprašanje, ki ga ima Veronika Jano de Salja, tako je uvrsti. Lora je partita kol numero 9, pred Italija, Chiara Sabatini. Alja Kozorog pa gre naprej, čas, ki ga lovi, 117-17. Tudi ona je zelo blizu in tudi ona je na tretjem mestu. Poglejte, v eni sekundi Nadin Veračnik, Eva Lina Kočevar in Alja Kozorog. Kakšen finale se nam obeta, Bengeri, Lea Novak in Veronika Janu na prvih šestih mestih. Lea Novak je v finalu, Veronika Janu pa ne še. Torej imamo tri Slovenke v velikem finalu. Evo Lino Kočevar, Aljo Kozorog in Lea Novak. Zdaj pa bomo videli, koliko Italijan bo v velikem finalu. Zaenkrat ti še nobena. Chiara Sabatini kol numero 9. E poi je pronta kol numero 8, Elena Borghi. E kol numero 6, poi parte Marta Bertoncelli. Sono tre ragazze d'Italia per... risultato finale in questo momento basterebbe 133,70, 133,70 je čas Veronike Janu. Išče vedno čaka v čakalnici za uvrstitev v veliki finale. Chiara Sabatini, Elena Borghi, adesso due ragazze d'Italia, poi Marta Bertoncelli in pa na koncu še Tereza Kneblova in pa Martina Sadkova, takže skonči tento polfinale Tereza Kneblova a Martina Sadkova. Zdaj, kaj bo storila Chiara Sabatini, mislim, da bo ta čas dovolj, basterebbe anche il tempo per Chiara Sabatini per la gara finale 103,70 e Chiara Sabatini ed è quarta con 6,42 alle spalle di Veračnik, 6,42 behind Nadine Veračnik, 6,42 Rückstand auf Nadine Veračnik. Torej Nadine Veračnik, kot smo povedali že prej, upravičuje vlogo favoritinje, ne zadnje, tudi na Evropskem prvenstvu leta 2013 so svila bronasto kolajno Nadin Veračnik, vsa ostala dekleta, seveda tudi naše tri, pa tudi upravičuje trenutno stanje v svetovnem kanuju, kar zadeva deklet, tule pa je Elena Borghi per l'Italia. In vratempo arrivata quarta la Chiara Sabatini, sempre Nadin Veračnik con il tempo 117,17, rimane in testa, still well, the leader from Austria. A Čehin je pa še brez finalist, tudi Janu in Doleželova še čakata. Avstrija, Italijanka, Hrvatica in pa tri naša dekleta že v velikem finalu. Bravo, Elena Borghi. Vediamo, Elena Borghi è partita in frattempo, Marta Bertoncelli. Tudi Elena Borghi seveda gre na pot brez kakršnikoli problemov, zdaj v veliki finale, če ne bo storila v zadnjih metrih kakšne kardinalne napake. Elena Borghi è de quarta con 6,40 alle spalle di Veračnik, due ragazze d'Italia sono già entrambe in finale, allora vediamo cosa può fare Marta Bertoncelli, ali lahko Slovenia ima tri finalistke. Slovenia has three finalists, can also Italy have three finalists? Borghi and Sabatini already in the finals. Kaj bo zdaj storila Marta Bertoncelli. Na vrhu pa sta samo še dve. We have only two athletes on the start. Tereza Kneblova in Martina Sadkova, Česká republika. Samo še dve tekmovalki, obe prihajata iz Češke, pa sta na startu. Odličen nastop, pa tako Veračnikove kot Kočevare in Kozoroku. Vse so v eni sekundi, to pa res pravi obračun, v ritmu na polni streljajo v velikem finalu ob 14:30 minut. Kaj bo Marta Bertoncelli brez napake, senza sbagli fino alla porta numero 18 per Marta Bertoncelli. Tereza Kneblova, Republika Čeka je partita, has started for Czech Republic. Už je startovala taky číslo 13, kterou má Tereza Kneblova.
Marta Bertoncelli ed è terza in arrivo con 89 centesimi alle spalle di Veračnik. Incredibile, sono quattro ragazze in un secondo. We have four athletes in one second. Veračnik, Kočevar, Bertoncelli, Kozorok. Tu pa zdaj napadata še dve Čehini. Torej, tri predstavnice iz Italije, tri iz Slovenije, ena iz Avstrije, ena iz Hrvaške že v finalu. In pa še dve Čehini, to je zdaj jasno. Kajti Janu in Doležalova sta prva in druga na čakalnici. Samkova in pa Kneblova pa morata svoje delo zdaj opraviti. So everything is clear, we have two athletes from Czech Republic in the finals, three from Italy, three from Slovenia, one from Croatia and one from Austria. Tereza Kneblova, Česká republika, jeden hip, dve točki dobila pri vracicah številka 6, Tereza Kneblova, Česká galovin in rojakinje Janu je 133-70 za veliki finale. Vmes pa je startala še zadnja, posledna zavodnica, už je startovala, to je Martina Sadková, Česká republika. Janu Doležalova ali Kneblova Sadková, zaenkrat Kneblova seveda, kajti Kneblova je na tretjem mestu po uspetih pet tekmovalk v eni sekundi. We have five athletes in one second. Veračnik, Kočevar, Kneblova, Bertoncelli, Kozorok. Kako se bodo udarila dekleta ob 14:30 minut. To bo res nekaj nevrednega. Tule pa še zadnja tekmovalka and the last athlete of Canoe C1 Women, Martina Sadková, Česká republika. Z njo pa vemo, povedali smo tudi že v preteklih dneh, tako je dobro, da bi vendar se morala vrstiti med najboljših 133-70. Viza Martino Sadkovo seveda ne bi smel biti prevelik problem za enkrat. Brez napak, brez hibi doteč Martina Sadková, Česká republika. Naprej gre Martina Sadková. Veračnik, Kočevar, Kneblova, Bertoncelli, Kozorok je prva peterica, ampak zdaj Sadková seveda drvi prevzemu vodstva celo. Martina Sadková še 30 sekund recimo ima časa, če bi želela zmagati tole polfinalno bitko, ampak zaenkrat brez problema Martina Sadková. Bez hibi Martina Sadkova, je to vitečnje, je to vinikajce Martina Sadkova, Česká republika, která myslím, že jde do čela, myslím, da bo prevzela vodstvo 117-17, odlično, vitečnje Sadkova. Je to byla parada, 110-3 za Martino Sadkovo, ki se je odlomila danes tule v polfinalu. So we have the winner of the semifinal, Martina Sadkova, Česká republika. Then we have na zweite Platz für Nadine Veračnik, Austria. Na tretjem mestu Eva Alina Kočevar, Slovenija. Čtvrta Tereza Kneblova, quinto posto per Marta Bertoncelli, Italija. Na šestem mestu Alja Kozorok, Slovenija. Na sedmo posto in semifinale per Elena Borghi, Italija. Ottavo posto Chiara Sabatini. Deveta je Katja Bengeri, Hrvatska, in pa na desetem mestu tudi ona bo veslala, odprla oziroma začela bo finale, Lea Novak, Slovenija. A na koncu skonči 11. Veronika Janu, 12. Luci Doležalova, 13th place in the end for Dobrotvorska, 14. Klobouckova, 15. Samkova, na 16. mestu je Naja Pintarič, 17. je Ana Redkova, 18. je Asia Jug, 19. je Ema Lampi, 20. posto la fine per Karolina Masarenti, 21. 21. Lena Tojnisen in pa na 22. mestu odlična mlada tekmovalka Lena Tojnisen. Oziroma Sara Globokar, Slovenija, na 22. mestu naša mlada tekmovalka. Mi pa čakamo na naslednji obračun, to pa bo Puni Pali v kategoriji kajak. We are waiting for the next semifinal. K1 men, we start in a few minutes. Vi start nach ein paar Minuten mit Halbfinale kajak K1 Männer. Tra poco diamo il via al prossimo semifinale kajak K1. Maskira, so wir gehen weiter mit K1 Männer, takže idemo dál, K1 muži. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga.
Jaz sem preteklost, prihodnost ter ta trenutek. Tukaj in zdaj. Sem glasba. In popolna tišina. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na tri... We started with K1 meter, we have started with K1 man, start interval each 1 minute, start interval 1 minute, allora partenza ogni 1 minuto, Thomas Ukalovic bo naslednji, v 10 šol Noe Anderik aus der Schweiz unterwegs, torej prvi tekmovalec, to je Noe Anderik Švica.
40 tekmovalcev in samo 10 mest je prostih. We have 40 athletes and only 10 spots left in the finals. Ladies and gentlemen, so we are ready for another battle here at the Sava River. 30 minutes and we will see who will be the first finalist. So we will have to wait to the end. Skoraj do konca potreba počakati, ker 30-im fantom se ne bo uspelo vrstiti v veliki finale današnje preizkušnje. Noe Anderek, Unteveks in sa pravim 79, Tomas Ukalović, Hrvatska. Noe Anderek bo postavil prvi čas in ga tudi je. Noe Anderek in cilj med 198.92, lepa je že Tomas Ukalović, Hrvaška, med tem pa štarta zdajle tudi Rene Jeklin, Slovenija. V međuvremenu Tomas Ukalović je v cilju sa 150.28, bil je hitrejši kot Anderek, ampak seveda je zgrešil vratica. Rene Klin pa zaenkrat brez napake, dajmo Rene Klin, za njim pa starta še mladi tekmovalec, to je Atej Zobec Urbančič, Slovenija. Dajmo zdaj torej oba naša fanta, Rene Klin in Batrej Zobec Urbančič. Se borita seveda za čim više vrstitev pa v finalu čisto proti koncu, pa prihajajo seveda sami mojstri. Ivaldi, pa Kancler, pa Beda, Kuder Marušič, Dejanaro, Sramotnik, Kauzer, Desten in vsi ostali fanti, torej, ki se bodo borili za mesta od 1 do 10 v velikem finalu. Andrej Ukalović, v cilj pa Rene Jeklin in Rene zna zdaj priti na drugo mesto in je tudi prišel 111.27, tule skozi vratica številka 13, pa taj Zobec Urbančič, Slovenija. Je pa pripravljen še eden, včeraj se mu je iz druge vožnje uspelo vrstiti naprej Moritz Kremslena, Avstrija, Izkeštartet. No, Andrej Krene, Klin, Tomas Ukalović, prva trojica, kaj bo zdaj storil mladi, a te Zobec Urbančič, kaj pa Moritz Kremslener, za Morica pa se pripravlja še en domači matador, to bo Jakob Šavli. Drugi, a te Zobec Urbančič, 110.30. Za sekundo in 40 za Noe Anderek, Blackin Kierung stays on the top for Switzerland, ahead of Zobec Urbančič, Rene Klin, fourth place for Ukalović, tule pa Noa Kremslener, je pa startal že Jakob Šavli, Slovenija. Moritz Kremslener. Za enkrat z enim dotikom, številka 7 vratica, so bila to so ravno tista vratica številka 7, ki so šla za nekaj centimetrov bolj desno. Gledano od starta do cilja, seveda.
0 številko 8 in 50 je Jakob Šavli. Za Jakobom Šavljem pa še Slovenec, to bo Blaž Anžlovar. Kremslein ein Ziel mit 112,50, vierter Platz mit 3,60, Rückstand auf Andrek, 360 behind Andrek. Kremslein je torej na četrte mesto, tule pa gre Jakob Šavli. Andrej Zobec Urbančič, René Klinca, torej naši prvi fante, ki imajo končni rezultat. Kaj pa Jakob Šavli, Jakob zaenkrat brez dotika, tudi Blaž Anžlovar, ki je že dobrih 30 sekund na stezi brez dotika. Pa glejmo, Jakob Šavli je lahko celo prevzame vodstvo 198, Noe Andrej 198, kaj pa Jakob Šavli, še vratica dve do cilja, v cilju je Jakob in prevzeme vodstvo za stotinko Jakob Šavli. Jakob Šavli kommt in Vierok für 100 of the second was faster than Noe Andrek. No, Jakob, tule pa Blaž Anžlovar, Slovenija, za Blažom Anžlovarjem štarta številko 68, už je taki startoval číslo 68, ktorú má Marek Bízek, Česká republika. Jakob Šavli je torej prevzel vodstvo, da je Noe Andrek, Blaž Anžlovar z dvema dotikoma, Marek Bízek je že na poti. 12.19 pošel na pot zmagovalec včerajšnjih kvalifikacij Martin Srpotnik, potem pa ob 12.21 napadejo kanuisti, 12.49 pošel na pot. Beri Savšek, pred njim pa še en odličen kanuist Rafaelo Ivaldi, pa Luka Božič, pa včeraj izvrsti na Izpolenči, što so tane fantje, ki bodo zaključili kanuistično, kaj kaško pa smo že predstavili. Blaž Anžlovar je vmes prevzel vodstvo za sekundo in 8 stotink pred Jakobom Šavljem, kljub 4 sekundam, torej kljub dvem dotikom. Blaž Anžlovar takes the lead ahead of Jakob Šavli, je Noe Andrek, Marek Bízek je zdaj tisti, ki lahko prevzame vodstvo, vmes pa je startal tudi že Tomáš Maslanak, už je taky startoval Česká republika číslo 56. Bízek jde do čela, 104.00, torej prevzeme vodstvo, Marek Bízek takes the lead for Czech Republic, 104.00, ampak sveda do prvih finalistov je še dolga, še več kot 20 minut, tule pa je dobesedno razstavil vratica številko 14, Tomáš Maslanak, ki dobiva sekunde, 2 sekundi pribitka, Tomáš Maslanak, ki je pa vmes startal še en Slovenec, to pa je Ulan Valant. Kaj zdaj lahko storijo naslednji naši fante, tole Ulan Valant, vodi Bízek pred Anžlovarjem in Šavljem, Tomáš Maslanak, torej zgrešena vratica številka 13, moral se bo vdati, da danes ne bo v finalu, Ulan Valant pa napada. Jakub Mrozek už je taky startoval Česká republika číslo 42, kaj pa zdaj lahko stori Ulan Valant, Marek Bízek je prevzel vodstvo vmes, Ulan Valant je dober, brez večjih napak, sicer je dobil nekaj sekund dodatka, poglejmo zdaj. Ulan Valant še vedno je dovolj hiter, da bi lahko prevzel vodstvo, ne glede na to, da je zadev vratica s čas, ki ga lovi. Mareka Bízka je 104.00. Ulan Valant
Je prevzel vodstvo 102-96, takes the lead. Ulan Valan Slovenija, Jakob Mrazek je na poti, za njim pa postartal Adam Semerat. Už je nahoru číslo 66, Adam Semerat, a už je tady 42, Jakub Mrazek. Ryba Čicha staže na poti. Ja, še 20 minut in začeli bomo šteti naše fante, ki se bodo vrstili naprej v veliki finale. Pri dekletih je vse jasno. We have 10 finalists in the ladies competition in canoe and we will find out in another 30 minutes who will be the best in kayak, who will go to the finals. Ulan Valan 102-96 prvi. Drugi Marek Bizjak, tretji Blaž Anžlovar, kaj lahko zdaj storita Jakub Mrazek in Adam Semerat, se pa že pripravlja naslednji Slovenec, to bo 13. po vrsti, številko 52, Žiga Zidar. Adam Semerat je zgrešil ratica 5 in 10. Tako da Adam Semerat seveda ne more prevzeti vodstva, ki ga ima zdaj Jakub Mrazek. Takže Jakub Mrazek ide do čela 99-41. Ulan Valant je zdaj na drugem mestu. Žiga Zidar je napadal, potem pa je tudi že pripravljen Roko Pengeri. Dajmo zdaj, gremo, poglejmo, Žiga Zidar za enkrat brez dotika gre naprej. Teko Adam Semerat pa polnoma polomil svoj polfinalni nastop. Poglejmo, kaj zdaj stori, lahko zdaj Žiga Zidar, Ulan Valant je drugi, Blaž je Anžlovar četrti, Jakob Šavl je peti, tule pa so naši mladi fantje, ki se borijo seveda za čim več točk. Tudi naša polfinalna preizkušnja, še ena izbirna tekma, tako kot je bila tista dopoldanska za enkrat. Žiga Zidar z enim dotikom napada naprej, Jakub Mrazek vodi, je pa tudi že Roko Pengeri. V međuvremenu več je na putu Roko Pengeri sa brojem 90, spreman je sa brojem 23, još jedan takmičar iz Hrvatske, bit će to Ren Korpes. Roko Pengeri, vmes pa Žiga Zidar v cilju, 44 na šestem mestu. In meantime, Žiga Zidar in the finish line, 109.44, take sixth position. Niče bo šlo možno napraviti Roko Pengeri za sada bez greške Pengeri. A v međuvremenu več je na putu Ren Korpes, Hrvatska je pa pripravljen potem že naslednji, to bo za Švico Pit Rohrer. Z unzwischen Zeit vorbereitet sich schon am Start für die Schweiz Pit Rohrer. Mrazek Pengeri, Roko Pengeri, među vremenu drugi sa 101.60, 101.60, Roko Pengeri in the meantime take second position, vedno bolj napeto je z vsako vožno bližje smo velikemu finalu v kategoriji kajakašov. Potem bodo napadli kanuisti in na koncu še kajakašice, ne bo počitka danes tja do 16. ure, ko bo konec tekme evropskega pokala. Še zadnje sito danes za evropsko prvenstvo na divih vodah, ki bo od 6. do 9. maja v Ivreji, v regiji Piemonte. So we said we will have now the last final results also.
important points before the start of European Championships in Ivrea, Italy, from 6 to 9 of May. Jakub Mrázek, Renkorpes by drugi. Renkorpes in the meantime, 101.57 for Croatia. 157 Renkorpes je drugi, Roko Mangeri je tretja, još uvek Čeh, Jakub Mrázek je prvi, 79.41. Prvi je, tule pa Pit Rohrer, in zwischenzeit Pit Rohrer, aus der Schweiz sind gestartet, tu je pa že pripravljen potem njegov rojak, številko 17, in zwischenzeit Dimitri Marx, Schweiz. Korpes, kaj lahko zdaj stori Pit Rohrer? Pit Rohrer lahko prevzame celo vodstvo. Pit Rohrer kann auch in Führung kommen. Unter 99.41 muss er. Ja, ali mu bo uspelo na koncu? Ne. 99.75, zweite Platz für Pit Rohrer am Ende mit 99.75 mit 34. Hunderte Rückstand auf Mrázek für die 400s of the second behind. Tule je njegov rojak Marx, ki napada kot naslednji, je pa pripravljen že številko 19, numer Nitten Fras Verige, Fredrik Wallen. Numer Nitten Fredrik Wallen, Verige je naslednji, torej Švet Fredrik Wallen. Mrázek, Rohrer, Korpes, Bengeri, Ulan, Wallen, zaenkrat najboljši Slovenec, ampak zdaj prihajajo sami mojstri. Že naslednji bo potem Jan Ločnikar, še prej pa Dimitri Marx, ali lahko zdaj Dimitri Marx prevzame vodstvo, kanjec Dimitri Marx in Fieron Komen. Mislim, da ja, mislim, da bo tole šlo po 99.41. Dimitri Marx kommt in Führung mit 94.49. We have a new leader, Dimitri Marx, 94.49.49. Prevzeme vodstvo pred Jakubom Rasko, tu ne zdaj Fredrik Wallen. We have another athlete from Sweden, Frasverige, Numeniten, Fredrik Wallen, je pa pripravljen že na vrhu. In seveda pozdravljamo tudi celjsko ekipo, kajti tu je njihov matador Jan Ločnikar, Slovenija. Wallen pa je zgrešil vratica številko 11, missed gate for Wallen, number 11, gate number 11. Gledajmo zdaj, kaj bo storil Jan Ločnikar, ki je tudi že na poti za Slovenijo, potem pa že za Italijo, in poi parte per l'Italia come il primo in semifinale, Christian De Dionigi. Wallen, poglejte, 148.26, Hundre Fertio, Tehi Jugosix, Fredrik Wallen, na 14. mestu je, 14th place for Fredrik Wallen. Namlej, številko 29, napada naš Jan Ločnikar, ki je hiter, pa tole zdaj. Počakajmo, bomo videli, kaj bodo pokazali sodniki. Jan Ločnikar napada, tule pa zdaj številko 10, numero 10 je pronto per partire, Christian De Dionigi, Italija. Zdaj pa smo na polovici, torej še 20 kajakašev je na vrhu in samo 10 mest je prosti. Dobrih 10 minut in vse bo jasno. Oziroma dobrih 10 minut in začeli bomo šteti finaliste. Mark sodi pred Mrázkom, Rohrerjem, Korpesom, Bengeri, Ulan, Valante, šesti. Kaj bo zdaj storil Jan Ločnikar? Jan Ločnikar se bo spustil pod 100 sekund, to je zdaj... tam nekje okrog 100 sekund, Jan Ločnikar 101... 102.43 in na šestem mestu je Jan Ločnikar. 102.43 for Jan Ločnikar. In na šestem mestu Dimitri Marx pa vodi pred Mrázkom in Rohrerjem. Tule je Christian De Dionigi per Italia in frattempo parte Marco Vianello Italia. Marco Vianello Italia con numero 15 è partito, zdaj pa čakamo še na številko 43, še zadnjih 20, last 20 athletes in the semifinals. Martin Rudorfer, Česká republika, pa potem Davide Gizeti, potem pa že Vid Oštrbenk, Slovenija, torej vedno
bolj napeto postaje v polfinalu, kaj lahko zdaj stori Christian De Dionigi. Allora vediamo Christian De Dionigi con il tempo 99.70 ed è terzo con 5.21 alle spalle di Marx. Pit 21 za Ostraza Marx on 5.21 behind Dimitri Marx, Switzerland, who is still in the lead in the semifinals. Martin Rudorfer, Česká republika. Vidi kaj lahko stori Martin Rudorfer, kaj lahko pa stori Vianello, ali lahko zdaj Marko Vianello pride v vodstvo. Da bi zdaj recimo prevzel vodstvo, bi lahko upal seveda na vrstitev v raj. Veliki finale evropskega pokala, tule v Tacnu, allora senza sbagli fino adesso per Marco Vianello. Allora vediamo se può venire in testa adesso Vianello, ali lahko prevzame vodstvo, 94-49, Marx Vianello ed è primo con 94-14, takes the lead Marco Vianello, 94-14, prevzema vodstvo, 94-14, Vianello, Marx, Brazek, De Dionigi, Rohrer, Korpes, je prva šesterica, tule je Martin Rudorfer. Uscita che startava le parte tra poco col numero 18, di nuovo per l'Italia, Davide Ghisetti. Davide Ghisetti, Italia, allora vediamo Davide Ghisetti, Rudorfer, Ghisetti sta zdaj v glavnem, v prvem planu, Vianello je prevzel vodstvo, najboljši naš je zdaj ločnikar na 8. mestu, ampak tu prihajajo zdaj še ostali naši fantje, takoj za Ghisettijem bo startal Vid Osterbenk. Davide Ghisetti, Rudorfer je šesti, je Rudorfer 100.29 na 6. mesto, 6th place for Rudorfer, Marco Vianello is in the lead ahead of Marks Mrazek. Allora vediamo cosa può fare Ghisetti, Vid Osterbenk, Slovenia, poi mi starto. Vianello, Marx, Mrazek, De Dionigi, tule so stajle kaj, lahko stori Ghisetti, Ghisetti ed è terzo con 4.28 alle spalle di Vianello. Third position for Ghisetti, Vianello, Marx, Ghisetti, Mrazek, De Dionigi, prva peterica, we have five, first five athlete, kaj pa zdaj lahko stori Vid Osterbenk, Slovenija za enkrat brez napak, Vid Osterbenk je kol numero 14, parte tra poco, Jakob Veger, Italija, na vrhu pa samo še 15-terica. Only 15 athletes to go in the semifinals. Kaj lahko zdaj stori Vid Osterbenk? Lahko prehiti celo Marka Vianella. Treba je vedeti, da se bodo najboljši spustili krepko po 90 sekund. Jakob Veger je partito per l'Italia, je pa že pripravljen Žanjak, še Slovenija, še 40 sekund ima Žan do starta, kaj bo zdaj pokazal Vid Osterbenk. Vid Osterbenk ima in dotik, torej vodstvo ne bo prevzel, lahko pa pride recimo na mesta od 1 do 10 nekje. Vid Osterbenk je na 8. mestu, 8th position for Vid Osterbenk. Vianello stays on the top ahead of Marx, Ghisetti, Mrazek and Dionigi. To je prva peterica, Pit Rohrer na 6. mestu, Jakob Veger je na poti na startu, čez nekaj sekund pa Žanjak, še Slovenija.
Cool, zdaj seveda slišimo tudi vzklike podpore za Žana Jakšeta, zaenkrat brez napake Žan Jakše, Jakob Vegar in Fratempo de Terzo, Kondua na vanta quattro, le spalle di Vianello, che rimane in testa, še vedno Vianello vodi pred Marksem in Vegarjem, torej Italijani danes želijo čim več finalistov, tudi Slovenija jih želi, tole je Žan Jakše, brez napak zaenkrat Žan Jakše, pa na vrhu pripravljen, 27. že, številko 13, čisto činac, ktero ima Jakub Krejči, Česka republika. 5 minuti in dobili bomo prvega finalista, 5 minutes and we will find out who will be the first semifinalist. Kaj pa zdaj stori v Žan Jakše, Zuingrad brez napake, Žan Jakše v tem polfinalu. Spomnimo se tiste sezone nekaj let nazaj, ko je tu neslavil v kvalifikacijah in potem zmagal. Uradno tudi tekmo svetovnega pokala, Žan Jakše, čas, ki ga lovi Marka Vianela, 94-14, Žan Jakše. Can Žan Jakše take the lead now ahead of Marko Vianello, Vianello upure Žan Jakše prevzema vodstvo 94-80, Žan Jakše takes the lead 90-84 for Slovenia, Vianello adesso a questo momento in secondo, Dimitri Marks je na tretjem mestu. Kaj pa Jakub Krejči, ni časa zdaj le za kakršnikoli počitek, kaj ti na minuto startajo, mest je samo 10. Jakub Krejči je že recimo nekje na sredini proge, je pa na vrhu številko 25, še en mladi tekmovalec nivo Cijela, Lantomin, Slovenija. Kaj pa bo zdaj storil Krejči, ne lahko Krejči? Prehiti Žana Jakšeta s časom 94-80 vodilnega v cilju. Lanto Min zaenkrat lepo skozi prva vratica, je pa že pripravljen naslednji za Ukrajino, getting ready for Ukraine, Igor Cvet. E poi parte con numero 3, Zeno Ivaldi, potem pa bo startal Zeno Ivaldi kot 30. Polfinalist, kaj lahko stori, zdaj Krejči, Krejči je drugi, Krejči take second position behind Žan Jakše, Jakše Krejči, Vianello je vrstni red, četrti je Marks, peti Vegar, Lanto Minc pa zaenkrat odlično, Lanto Minc. Enkrat odlično, Lanto Minc, bomo videli, kaj lahko zdaj stoji Lan, mladi tekmovalec. Žan Jakše vodi, Lan gre proti cilju, Igor Cvet je startal za Ukrajino, in meantime Igor Cvet started for Ukraine. U, Lanto Minc ima zdaj en dotik, vratica številka 20 je dotaknil Lanto Minc, torej vodstva ne bo prevzel, bo pa kar visoko zdaj v tem polfinalu in bo na koncu nekje v prvi 20-terici. Lanto Minc s časom 96-98 je na petem mestu, fifth position for Lanto Minc, Žan Jakše vodi, Jakub Krejči je drugi, Marko Vianello je tretji, Igor Cvet napada, je pa pripravljen zdaj le za Italijo, še 11 fantov na vrhu, we have 11 athletes to go, è pronto per partire il trentesimo con il numero 3, Pitorano, il numero 3, Zeno Ivaldi, Italia. Poglejmo zdaj Žan Jakše, Jakub Krejči, Marko Vianello, Dimitri Mars, Lanto Minc, kaj bo storil Igor Cvet, zaenkrat brez napak, izkušen Igor Cvet, vmes pa Zeno Ivaldi, partitev fratem po Zeno Ivaldi, per l'Italia, potem pa zadnja deseterica, ki jo bo začel kar Marko Petek, pa Niko Testen, Vitkudar Marušič, Sine Kancler, Peter Gauzar in Martin Srabotnik, šest naših kaša v zadnji deseterici, Cvet je iz igre, kaj ti Cvet je zgrešil, vratica številka 20, mistake for Igor Cvet, Igor Cvet je na koncu na 24. mestu, 24th place, Žan Jakše še vedno vodi, druge je Jakub Krejči, tretje Marko Vianello. We have first three athletes and we have only 10 to go. Marko Petek, Slovenija. Je naslednji Zeno Ivaldi. Je pa zgrešil vratica številka 11, Zeno Ivaldi. 50 točki da bi dodatka za vratica številko 11, daj Zeno Ivaldi. Marko Petek pa vmeš starta za Slovenijo.
Lebo kaj lahko še pokaže Zeno Ivalni, ve zdaj seveda, da ne more več naprej, to bo čas okrog 90 sekund, ampak zgrešil je vratica, tako da Žanjak še zelo, zelo blizu kot prvi vrstitve v velikem finale, Marko Petek je zgrešil, vratica številka 5, Misgate number 5 for Marko Petek, Misgate number number 11, Laura Unzbacher per Zeno Ivaldi, porta numero 11, kaže vratica številka 11, Žanjak še vedno vodi, Marko Petek gre naprej, allora adesso tra poco parte per l'Italia Giovanni De Gennaro. Žanjak še je na poti, da se kot prvi tudi uradno vrsti in je zdaj tudi prvi že v velikem finalu, torej prvi finalist je Žanjak še Slovenija, we have the first finalist Žanjak še Slovenija, Jakub Krejče zdaj v čakalnici, Marko Vianello tudi, Giovanni De Gennaro je v startu, je partito vratej po Giovanni De Gennaro per l'Italia e questo tempo Žanjak še già in finale, Jan Rohrer per la Svizzera, Fiede Schweiz is vorbereitet for Switzerland, za Švico pa napada za Jan Rohrer. Ja, potrjeno zdaj torej Žanjak še prvi finalist, še 9 mest je prostih, we have 9 spots left in the finals. Giovanni De Gennaro pa zmagovalec tule, spomnimo se tisto leto, ko so kar 3 predstavniki iz Italije stavili. To je bilo leto pred korono, leta 2019 še v Trdinsk Navara. Jan Rohrer, Alster Schweiz iz Gestarte. Giovanni De Gennaro pa misli, da bo svojo vožnjo tudi se uvrstil v finale, če ne bo vsaj blizu njega. Krejči ima čas 3.98, time to beat down for the finals is 93.78, ampak to za te fante, ki so na vrhu, tudi za našo peterico ne bi smel biti velik problem. Jan Rohrer je vmes startal, se pa pripravlja že naslednji Slovenec, to bo Niko Testen, ki bo startal čez 30 sekund. Žanjak še vedno vodi, still in the lead, Žanjak še, Slovenija, Giovanni De Gennaro ed è secondo, Giovanni De Gennaro anche lui in finale, 1.63 le spalle di Jakše, però anche Giovanni De Gennaro sarà in finale. Imamo že 2 finalista, we have 2 finalists from Slovenia, Jakše and from Italy, De Gennaro, ampak ni časa, tule je zdaj le Jan Rohrer, ki je zgrešil vratica številka 11, tu Jan Rohrer bo dal mesto Jakubu Krejčiju, Marko Vianello je zdaj prvi v čakalnici, we have first in the waiting room, Marko Vianello, Italy, because Rohrer Mizdegate je pa startal, seveda Niko Testen, Slovenija. Naj prihajajo naši mojstri, pa Kuder Marušič, Kancler, Kauzar, Srabotnik, pa še Beda za Italijo in pa Holmar za Švedsko. Tole je zdajle obračun brez milosti. Puni pali v kajaku evropskega pokala. Tacen 2021. Jan Rohrer, Alster Schweiz, Niko Testen. Zaenkrat brez napake, Žanjak še je v velikem finalu miren, čaka seveda na razplet Jan Rohrer auf Platz Nummer 27 mit 56,93, natürlich. Ja, pech auch für Rohrer, ampak gremo naprej, jak še De Gennaro, Krejči is in the finals for Czech Republic, Česká republika už je tam. Krejči, kaj pa bo stvoril Niko Testen? Žanjak še naprej, De Gennaro kreči še enkrat, rekli smo tudi ta polfinale je bitka in pol, tako kot je bilo včeraj na prvo vožnjo kvalifikacije, lahko zdaj Niko Testen prevzame vodstvo, Vid Kuder Marušič in Tine Kancler, zdaj le torej Slovenci napada eden za drugim, veliki finale, predvsem pa najboljši čas mes, pa Niko Testen prevzema vodstvo, 99-29, Niko Testen takes the lead ahead of Žanjak še, Giovanni De Gennaro, Jakub Krejči, Vianello je zdaj prvi v čakalnici, first in the waiting room is Vianello, but we don't have time because we need to follow, here is already Vid Kuder Marušič, Slovenija, za Vidom Kuderom Marušičem bo štartal naslednji čas zdaj kaj sekund starta za Slovenijo Tine Kancler.
Poglejmo zdaj, Vitko Darmarušič, tole zdaj, Kudar Marušič, Tine Kansler v naslednjem boju. Povedali smo, danes je zelo pomembno tudi za reprezentanco za Slovenijo, kajti največje tekmovanja so bledu. Vitko Darmarušič je seveda v finalu, ampak na katero mesto je? Na tretje mesto je Vitko Darmarušič. First place for Vitko Darmarušič, 9152, Testenjak, še Kudar, De Gennaro, Krejči in pa Vianello zdaj prvi v čakalnici, we have first in the waiting room, ampak ni časa tule, Tine Kansler, Slovenija napada kot naslednji. E pronto per dare il via l'ultimo italiano con numero 6, Marcello Beda, tudi italiani bodo imeli najmanj dva v finalu, kajti Giovanni De Gennaro je prvi, je drugi, je že v finalu, Vianello je prvi v čakalnici, Beda je na poti, torej dva italijana, koliko Slovencev, 6-7 se mi zdi. Tine Kansler je tule naslednji, tudi Tine Kansler je kot po tračnicah, brez kakršnikoli napak, brez kakršnikoli dotikov zaenkrat za Tine Kanslerja. In fratem bo je partito Marcello Beda per l'Italia. Italia anche sicuramente con due finalisti, siccome De Gennaro già in finale, Vianello è il primo che aspetta e adesso abbiamo Marcello Beda. Erik Kolmar je naslednji za Švedsko, Tine Kansler pa napada in napada, zdaj le v finale bo prišel. Kot kaže Tine Kansler, pomemben pa je čas, zdaj ne nekaj izgubil na koncu Tine Kansler, ne bo dovolj zaenkrat, na osmem mestu je Tine Kansler, Marco Vianello je v finale, torej Vianello v finalu, De Gennaro, Krejči, Testenjak, še en Kudar Marušič, Tine Kansler pa je zgrešil za nekaj, ja, za dve sekundi recimo, zdaj le veliki finale, kaj lahko stori Marcello Beda, lora ko za pofare Marcello Beda Italija. Dva finalista ima Italija že. Italija c'è con due finalisti, con Vianello e De Gennaro. Cosa può fare Marcello Beda senza sbaglio fino adesso? Tu l'hai Erik Holmer, non abbiamo tempo, dobbiamo andare avanti. We need to go on. Erik Holmer, number 11 for Sweden, numero 11 for Sverige. Holmer, poi tempo Kauser in Srebotnik. Kot pika na i za konec tega polfinala današnjega obračuna. To je res tista pika na i, Marcello Beda ed è quinto. Sono tre italiani già in finale, De Gennaro, Beda e Vianello. Three Italians already in the finals, pa Testenjak, še Kudar. Kaj bo zdaj storil? Kudar Marušič in pa Krejči, kaj bo zdaj storil? Erik Kolmar. What can Erik Kolmar do now for Sweden? Tudi Šved odlično, ampak štarta gre. Peter Kauser, Slovenija. Peter Kauser, Slovenija je startal in bo potem še Martin Srabotnik, torej trije naši fantje so že v velikem finalu. Testenjak, še Kudar Marušič, imamo pa še Petra Kauzerja in bo Martina Srabotnika. Kaj bo zdaj storil Erik Holmer? What can Erik Holmer do now? Ali lahko prevzame vodstvo pred Nikom Testenom? 90-29, je čas Nika Testena. Erik Holmer je dober, ampak ne dovolj dober, da sklati iz vrha Slovenca. Je pa Holmer v finalu. 93-97 we have Holmer in the finals. 93-97 from Erik Holmer. Oh, the bra from Sverige. Erik Holmer and Sweden has a finalist. Tule pa Peter Kauser. Is a Petron Kauser e vo startal še zadnji u polfinalu. Martin Srabotnik, Slovenija. Lejmo zdaj Peter Kauser, seveda brez kakšega koli dvoma, šampion iz Hrastnika. Od štarta do cilja ni dovolj časa, če bi naštevali uspehe, to smo že povedali. Peter Kauser, Martin Srabotnik pa tudi oba sta seveda tako močna, da bi morala priti v velike finale današnje preizkušnje, da bi Slovenija v kajaku napadla kar s petimi matadori. Peter Kauser, Martin Srabotnik je tu, potem pa nekaj sekund odmora do kanuističnega polfinala, kjer bo spet super. Super zanimivo, najprej pa Peter Kauser, suvereno, vrhunsko Peter Kauser in je na četrtem mestu, 91-73, Niko Testen, Žanjak, še Vitko Darmarušič, Peter Kauser, prva četverica in tule gre še en kajakaš, to pa je Martin Srabotnik. Martin Srabotnik je tule zdajle za Slovenijo in petemu slovenskemu finalistu bomo počasi čestitali, kajti Martin Srabotnik je odličan, včeraj zmagal v kvalifikacijah.
Poglejmo čas, ki ga Martin lovi, Niko Trstin, 99.20. Martin Srabotnik zaenkrat brez napak. Ali lahko zdaj Martin Srabotnik prevzame vodstvo? Še nekaj zadnjih sekund ima, zadnjih vratic ima do cilja Martin Srabotnik. 87.8, Martin Srabotnik je prevzel vodstvo, 88.45, 88.45. Slovenija ima prvih pet v polfinalu, Martin Srabotnik pa je tole polfinalno tekmo dobil tako kot včeraj kvalifikacije. Drugi je Niko Trstin, tretji Žan Jakše, četrti Vid Kudar Marušič, peti Peter Kauzer, sesto postoper Giovanni De Gennaro, setimo Marcello Beda, a Jakub Krečič, Česka republika, taki je sedmi v finalu, Erik Holmer, Franz Werige in the finals, e Marco Vianello, Italia in finale. Che finale che stiamo aspettando, what a finals we will have, one from Czech Republic, one Sweden, three from Italy and five from Slovenia. Na koncu, Amende, 11. plac Vier Marx, 12. Tine Kanzler, 13. Lanto Minz, 14. posto per Weger, 15. Ghizetti, na 16. Osterbank, na 17. 17. Mrazek, 18. Diadio Nigi, 19. Rohrer, 20. Rudorfer, 21. Bengeri, 22. je Ločnikar, 23. je Valand, 24. 24. je Korpes, 25. je Bizek, 26. Anžlovar, 27. Šavli, 28. Zobec Urmančič, 29. je Klin, 30. Žiga Zidar, 31. Jano Drajsik, Stemoric, Kremslena, 32. je Zeno Ivaldi, 34. Cvet, 34. Rohrer, 35. Placer je Antvalen, 36 Masla na Čice Česti, 37 je Ukalovič, na 38. mestu je Petek, na 39. 29. steno Andrej in pa na 40. mestu Adam Semerat. To je to, gremo naprej, kanu, Tomas Heger, Česka republika, e Simone Marcheggiano è partito in frattempo già in categoria canoa. Non abbiamo tempo, abbiamo detto che non abbiamo tempo, però siamo qui, nimamo veliko časa, ampak smo tu, tule smo zdaj tole prebrali, vse jasno v kategoriji kajakašov in smo v kategoriji kanuistov. Tomaš Kegar, Simone Marcheggiano, Adam Kralj, potem pa že Jure Lenarčič, Slovenija. Heger, Marcheggiano, Heger uscita adesso 14.73. A Simone Marcheggiano è vicino, Adam Kral uscita che starta dalla Česká republika. Tomas Heger, torej v cilju edini Simone Marcheggiano, sta arrivando in arrivo, può venire in testa, no, Marcheggiano è il secondo con 115.65, second place for Marcheggiano, also in this category we will have only 10 athletes in the finals, Heger, Marcheggiano, Kral, potem pa že Jure Lenarčič, Slovenia. Tomaš Heger, Simone Marcheggiano, Adam Kral, Jure Lenarčič, pa tudi že starta kot prvi Slovenec in Jure seveda glede na to, da je dosegal že mednarodne uspehe, da se je v preteklih letih tudi vrščal v same finale največjih tekem, tudi tule v Tarsnu ima seveda zdaj le pot odprto, da prevzame vodstvo v tem polfinalu.
Jure Lenarčič gre proti cilju 114.73, Tomaš Kegar, to smo vedeli že prej v meseca, startal Matija Marinič, v mređo vremenu Matija Marinič, Hrvatska, in pa potem že naslednji Slovenec, to bo taj Kevin Bizjak, povejmo, 29 fantov imamo, čisto na koncu se bodo udarili taki mojsti, kot so Cipresi, Čekon, Janne, Vidmar, Berčič, Polenčič, Božič, Ivaldi in pa Savšek. Jure Lenarčič vmes prevzema vodstvo 107.25 in meantime Jure Lenarčič, as we expected, takes the lead 107.25. Kaj lahko stori Matija Marinič, što može sad napraviti Matija Marinič sa brojem 11? Matija Marinič v međuvremenu ide na prvo mjesto. Matija Marinič je prevzel vodstvo 101.22 in to, kar za nekaj sekund pred Juretom Lenarčičem. Torej, Matija Marinič je zdaj postavil letvico precej visoko. V međuvremenu Matija Marinič preuzima prvo mjesto 101.22 for Matija Marinič, who takes the lead ahead of Jure Lenarčič. Matija Marinič, tu pa zdaj taj Kevin Bizjak v prvem planu. Za Slovenijo je pa vmes startal še en iz dinastije Šenk, to je Tit Šenk, Slovenija. Nekaj težave je imel naš mladi Tit Šenk, upamo, da je vse v redu, da gre naprej Matija Marinič, Jure Lenarčič, Tit Šenk, kot kaže zgrešena vratica številka 4. In pa pet, ampak ti se bori naprej, ta je Kevin Bizjak, pa prav tako čakamo pa na naslednjega številko 25, čekamo ešte na čisto 25, ter ima Karel Rasner, Česká republika, pa potem Adam Križaj in tako naprej. Zadnji start, torej bo 13.20, final start in the semifinals will be at 13.20. Letzte start in halbfinale wird um 13.20, ultima partenza in semifinale sarà alle 13.20. To pa bo Ajda Novak, ki je včeraj slavila v kvalifikacijah. Še ena huda bitka na šaka tudi v kategoriji kajakašic, prav tako danes v kanuistični preizkušnji. Taj Kevin Bizjak gre proti cilju, prav tako tudi Tit Šenk, Karel Rasner už je startoval čisto 25, potem pa bo startal še Adam Križaj. Na vrhu bo samo še 20-terica kanuistov, še dobrih 10 minut in začeli bomo šteti tudi finaliste v kanuistični preizkušnji. We have only 10 minutes and we will start to count also the finalists in canoe. Matija Marinič je postavil res odličen čas, 101.22 for Matija Marinič. With this time, I'm sure he will reach the final, but we need to wait. Seveda moramo počakati, ampak s tem časom bi moral nekako priti v veliki finale Matija Marinič. Ne glede na to, da je na vrhu še 20 fantov, da je tu Karel Rasner, da je vmes startal naš Adam Križaj Slovenija, ki smo ga tudi že pozdravili. Številko 30, in the meantime, the next young Slovene athlete has started, Adam Križaj, potem pa starta številko 24, Michal Urban, číslo 24, kterou má Michal Urban, Česká republika. Čakajmo zdaj Adama Križaja pa Michala Urbana, čekam ešte na Michala Urbana, který už startoval číslo 24.
Adam Križaj in pa Mihal Urban sta zdaj v prvem planu, še vedno pa vodi torej Matija Marinič s časom 101.22. We still have Matija Marinič in the lead with 101.22. Jure Lenarčič je drugi, Tomaš Hegar je na tretjem mestu, na startu pa Oleksij Djačuk, Ukrajina. Adam Križaj gre proti cilju. In je že v cilju Adam, na šestem mestu je 125.39, sixth place in the finish line for Adam Križaj, 125.39. Mihal Urban pa Oleksij Djačuk sta zdaj torej naslednja dva fanta, ki sta v igri za vrstitev v veliki finale. Prihajamo potem De Franco, Pagale, Kratohvil, Bengeri, Cof, Novotni, Trave, Turenšek, Javornik, Čipreks in tako naprej do zadnjega starta v polfinalu, ko bo napadal Beni Savšek, Matija Marinič pa še vedno vodi v cilju s časom 121.22, Mihal Urban je lahko drugi ali tretji, prvi ne more več biti, Oleksij Djačuk pa je na poti za Ukrajino, for Ukraine. Matija Marinič in pa Djačuk sta zdaj torej v prvem planu. Djačuk tudi ima že dodatek oziroma pribitek, mi pa smo že pri naslednjemu, to bi moral biti Martin Gale. Kaj ti Matejo? De Franco ne bo startal za Italijo, Matejo De Franco non parte per l'Italia. Sono ancora 18 semifinalisti, we have 18 semifinalists to go, 18 polfinalistov je še Djačuk, tudi ne bo prehitel seveda Matija Mariniča. Mi pa čakamo na naslednji start, to pa je Martin Gale, Slovenija. Martin Gale zaenkrat brez napak, v ozadju pa ledena trga, tako kot je seveda tudi malo bolj hladna Sava, ampak to naših šampionov ne moti. Tudi Martin Gale seveda zdaj le napada. Če bi bil v dvoranskem športu, bi rekli, dajmo cela hala. Martin Gale, Martin Kratohvil už je taki startoval, čisto 21. A na spremanje gore več Roko Bengeri sa brojem 29. Nema vremena, Matija Marinič vodi 101.22, 101.22, Matija Marinič in the lead ahead of Jure Lenarčič and Mihal Urban. Kaj pa zdaj Martin Gale zaenkrat brez dotika? Ali lahko Martin Gale zdaj sklad iz vrha celo Matija Mariniča? Mislim, da ne bo šlo, pa lahko pa je drugi. Zdaj le Martin Gale 106 in je na tretjem mestu. 107.46, brez dotika Martin Gale, takes third place for Slovenija. Tule je zdaj Martin Kratohvil, Česka republika. Je pa zdaj le tudi že startal številko 29, sabron 29, Roko Bengeri, Hrvatska. Ja, zdaj le seveda se spirajo, seveda to so hude bitke. Le zdaj le so ob progi tudi Tomaš in pa Matjaž iz grbom mesta tule navijajo seveda naši fantje.
Matija Marinič, Martin Kratohvil, seveda ne bo dovolj hiter, ne bo dovolj hiter tudi za Jureta in Martina. Roko Bengeri pa zna biti dovolj hiter, je pa na vrhu še eden super spustaša, tudi odličen slalom v Blaž Cof Slovenija. In zdaj le izpod Šmarne gore starta Blaž Cof Slovenija. Martin Kratohvil, který je 116,50, 116 in pol, mi pa zdaj le spremljamo naslednjega našega, to je Blaž Cof tule, številko 22, med tem je pripravljen številko 27, Peter Novotni už je na horu, číslo 27, ktorý má Peter Novotný, samo še 13 tekmovalcov in 10 miest v velikém finálu, we have only 13 athletes and only 10 spots left in the finals for European Open Canoe Slalom Cup Ljubljana 2021. Blaž Cof zdaj napada za Slovenijo. Odličen je bil Matija Marinič, njegov čas je bil še boljši, 97,22, pa 4 sekunde pribitka in 101,22. V cilju Blaž Cof bo tam nekje okrog četrtega mesta, zdaj da recimo v cilju petega nekje, Peter Novotný pa je napadal za Češko republiko in pa za Španijo, pore Španja, Mikel Trave. Peter Novotný in pa Mikel Trave sta naslednja zdajle za Češko in pa za Španijo, ki sta v prvem plamu. Matija Marinič vedno vodi pred Juretom Lenarčičem in Martinom Galetom. Zdaj bomo počasi začeli šteti fante, ki se bodo vrstili v veliki finale današnje tekme v kategoriji kanuistov, ampak prihajajo še mojstri. Turanšek, Javornik, Vitmar, Berčič, Božič, Savšek, Punipali. Peter Novotný gre proti cilju, pa Mikel Trave tudi zdaj že brez napak, je pa tu že pripravljen čez 20 sekund starta naslednji. Še 11 fantov na vrhu, 11 athletes to go, tu je Urh Turanšek Slovenija, Peter Novotný je peti v cilju, 5th place in the finish line for Peter Novotný, 109.07, 109.07 pro Petra Novotného, Česká republika, Matija Marinič še vedno ostaja v vodstvu, kaj pa bo zdaj stvoril Mikel Trave. In pa predvsem seveda naslednji, ki je tudi že v vodi, to je Urh Turanšek Slovenija. Matija Marinič, Mikel Trave, zdaj spremljamo dvoboj, lahko Španec prehiti Matija Mariniča, ki je že dolgo, dolgo časa na vrhu in pa Urh Turanšek, ki pa potem že naslednji Urh Turanšek, Slovenija na vrhu pa pripravlja naslednji za Slovenijo, Juš Javornik. Mikel Trave je na drugem mestu na koncu, second place in the end for Mikel Trave. Marinič, Trave, Lenarčič, Blaž Cof vmes na sedmem mestu, kaj zdaj lahko pokaže ta Urh Turanšek in Juš Javornik, ki sta zdaj v prvem planu današnje kanuistične preizkušnje. In zdaj bomo zašteli šteti mesta v velikem finalu. We will start to count the finalists now in canoe. Matija Marinič, Mikel Trave sta zelo blizu, kaj pa Urh Turanšek in Juš Javornik, dva mlada tekmovalca. Dopo due ragazzi di Slovenia parte per l'Italia Stefano Cipressi and then we have another big Italian athlete Stefano Cipressi to start.
Ja, se njegove rezultate smo prebrali že včeraj, odličen je bil tam na začetku 2000-ih let, tudi v kajaku, če presi, ki bo šel na pot, zdaj pa najprej spremljamo Urha Turančka, ki je v cilju na 8. mestu, 111-81 for Urh Turanšek, Marinič, Trave, Lenarčič je prva trojica, kaj lahko stori zdaj Juš Javornik, Slovenija. 9 fantov je še na vrhu, torej Matija Marinič. Bo kot kaže prvi, ki se bo vrstil naprej, Juš Javornik napada. E partito per l'Italia, Stefano Cipressi. Juš Javornik vmes na odličnem drugem mestu, 102.48, 102.48, Juš Javornik je prvi v čakalnici, Matija Marinič je že v finalu, Matija Marinič set is already in the finals, to sem omenil že prej, da bo v finalu s tem časom in tudi je odlično pa Juš Javornik, 102.48, prehitev je tako Traveja kot Lenarčiča in Galeta, kaj bo zdaj storil Stefano Cipressi, allora vediamo cosa farà, adesso Stefano Cipressi per l'Italia, senza sbagli fino porta numero 17, brez napak, do vrati številka 17, tu mesec štartov številko 7, už je startoval taki číslo 7, ktorú má Michal Njavaj, Česká republika. Ed è secondo Cipressi con 18 centesimi di vantaggio contro Juš Javornik, anche Stefano Cipressi in finale. Tutti Stefano Cipressi in finale. We have two finalists already. Marini Cipressi, zdaj pa moramo se popolnoma posvetiti monitorju. Juš Javornik je zelo blizu. Trave je drugi v čakalnici, Lenarčič tretji, Galen četrti, Michal Jane pa je na poti. Ed è pronto, ed è partito già per l'Italia con numero 12, Paolo Cecon. Vemo, kaj lahko stori zdaj Pavloček, on potem pa napadajo Vidmar Berčič, Polenčič, Božič, Savšek in pa Rafaelo Ivaldi. Sono proti sei ragazzi, 5 di Slovenija e Rafael Ivaldi. Italia, Paolo Cecon in frattempo, vediamo kaj lahko stori zdaj Paolo Cecon, in pa predvsem kaj lahko stori Michal Jane, ki je že blizu cilja. Co to může udělat Michal Jane, to vidíme za chviličku, Matija Marinič je první, 101,22, 101.22, Matija Marinič is in the lead, ali lahko Michal Jane pride naprej v velike finale, ne more priti v finalu, je Juš Javornik Slovenija, Michal Jane pa bo na 10. mestu, 10. je Jane, 101,22, torej prvi slovenski finalist je Juš Javornik, mi pa gremo naprej, Paolo Cecon je zgrešil vratica številko 11. Upam, da ne bo kdo sabotiral zvočnika. Pavlo Cecon, zbaljato ko la porta numero 11, zgrešime torej vratice švilka 11, zdaj pa Klemen Vidmar Slovenija. Pavlo Cecon in pa Klemen Vidmar sta torej naslednje dva, ki se borita za vrstitev naprej, Paolo Cecon seveda ne more naprej, je pa Miguel Trave v finalu, Jure Lenarčič je zdaj prvi v čakalnici, Klemen Vidmar pa zaenkrat odlično, brezna pa Klemen Vidmar. Za Klemenom Vidmarjem čez nekaj sekund bo startal že naslednji, še 5 fantov je v polfinalu, na vrhu pa je Anže Berčič Slovenija. Matija Marinič, Stefano Cipressi, Juš Javornik, Mikuel Trave že v finalu, Jure Lenarčič prvi v čakalnici, Klemen Vidmar ma napada, Anže Berčič pa tudi. Torej, zdaj lepo teh dveh nastopih, najmanj 3 naši fanti bodo v velikem finalu, kajti prvi, drugi v čakalnici sta pa Vidmar Berčič in pa tudi že naslednji, ki čaka včeraj fantastično odpeljal mladi Nejc Polenčič.
Klemen Vidmar pa napada zdajle do tik vratič številka 20 za Klemena. 101 22 Matija Marini, čas, ki ga lovi je 107 25 Jureta Lenarčiča za vrstitev naprej v veliki finale Klemena Vidmarja. Tule je zdajle Anže Berčič. Klemen Vidmar je v finalu 106-99. Klemen Vidmar tudi v velikem finalu, prav tako tudi Juš Javornik. Jure Lenarčič pa zdaj še vedno v prvi čakalnici napada. Anže Berčič začenja pa napadati Nejc Polenčič Slovenija. Anže Berčič, zmeraj zaenkrat brez napak, tudi Nejc Polenčič je zdaj napadal. Pa potem še Luka Božič, Rafaelo Ivaldi pa Benjamin Savšek. To so zdaj fantje, ki se borijo za vrstitev v veliki finale. Marinoči, Presi, Javonik, Trave in pa Klemen Vidmar so že v velikem finalu. Kaj pa zdaj Anže Berčič, tudi Anže Berčič zaenkrat brez napak. Ali Anže Berčič prevzema vodstvo 99-48, Anže Berčič takes the lead for Slovenija. Head of Matija Marinič, Stefanoči, Presi, Juš Javornik in Klemen Vidmar. Torej, trije Slovenci že naprej, Nejc Polenčič pa kot kaže je zgrešil vratica številka 10. Saj piše tako tule na monitorju, tako lahko vidite tudi na velikem ekranu Nejc Polenčič. Vmes pa starta Luka Božič Slovenija. Nejc Polenčič, Luka Božič, za zdaj naslednja dva naša fanta v prvem planu. Luka Božič je torej že na poti, na vrhu pa samo še dva, Sono Ponti in Koradue, ragazzi Rafaelo Ivaldi in pa Benjamin Savšek, Slovenija. Je pa na poti Luka Božič. Anže Berčič povodi v polfinalu, Marinič drugič, Presi tretji, Javornik četrti, Trave peti, Vidmar šesti, Jure Lenarčič pa tudi v velikem finalu na sedmem mestu je Jure Lenarčič, glede na to, da je Adinec Polenčič stvoril napako, zdaj pa napada na polno tudi Luka Božič. È partito Raffaello Ivaldi per l'Italia in frattempo con numero 4, messi a start Raffaello Ivaldi. Luka Božič pa seveda napada zdaj skozi vratico številko 18-19. Anže Berčič 99-48, Matija Marinič 21-22, Rafaelo Ivaldi je na poti. 30 sekund približno še do zadnjega starta v tej kategoriji kanuistov. A lahko zdaj stori Luka Božič, mislim, da bo Luka Božič zdaj postavil odličen čas. Luka Božič bo zdaj prevzel vodstvo, Luka Božič takes the lead, 95-26, 95-26. Luka Božič prevzema vodstvo, drugi Anže Berčič, tretji Matija Marini, četrti Cipres jede qui per l'Italia, Raffaello Ivaldi. Udi Raffaello Ivaldi že z ogromno uspehi, seveda, allora con tanti successi sul livello internazionale anche Raffaello Ivaldi je pa startal Beni Savšek Slovenija, še zadnji v polfinalu današnjega evropskega pokala Tacen 2021. Luka Božič, Anže Berčič, Matija Marinič, Stefano Cipresi, Juš Javornik, seveda so zdaj vsi ti fantje na varnem, tu pa čakamo zdaj na naslednjega Rafaela Ivaldija in pa Benija Savška, se bomo spetali Rafaela Ivaldi in pa Benjamin Savšek. Anche Raffaello Ivaldi si qualifica in finale ed è sesto con 7.97 alle spalle di Božič. Due ragazzi di Italia, Cipresi Ivaldi, Zasveni Ože Božič, Berčič, Javornik, Vidmar, in pa Lenarčič, pa Trave, in pa Matija Marinič, kaj pa zdaj pokaže Beni Savšek, Slovenija. Benjamin Savšek seveda napada naš fantastični šampion tule iz
domači kot Benjamin Savšek, ki je seveda v svojem karieri postal evropski svetovni prvak 95-26, Luka Božič, kaj pa zdaj storil Benjamin Savšek, še nekaj zadnjih vratic ima do cilja, odlično Luka Božič, odlično tudi Benjamin Savšek, še nekaj zadnjih vratic do cilja in Benjamin Savšek 91-86, 91-86, Benjamin Savšek takes the lead ahead of Luka Božič, Anže Berči, četvrti je Matija Marinič, quinto posto Berči Presi, šesti je Juš Javornik, seven Trave, ottavo Ivaldi, na devetem mestu Klemen Vidmarin, na desetem Jure Lenarčič, oba sta v velikem finalu, enajsti odličen mladi Martin Gale, dvanajsti Urban, trinajsti Novotni, štirinajsti je Blažcov, 15. 15. Jane, 16. Turanšek, 17. Heger, 18. Kralj, 19. Lafine, poi Markeggiano, 20. Kratohvil, 21. Bengeri, 22. Križaj, 23. Rašner, 24. Diačuk, 25. Čekon, 26. Polenčin, 27. Bizjak, 28. Šenk in pa 29. 29. Mateo De Franco, ampak ni časa, ker ti napadajo kajakašice. We have already the kayak athletes here for Hungary, number 19, Tisankila and Sara Timea Sepreni, Magyar Orszag. Kaj ne rečem, moramo naprej s polfinalom, we need to go on with the semifinal, Sara Timea Sepreni je prva partita in fratempo Gabriela, Lucia Gabriela Pistoni, Italija bo pa štartala tudi Naja Pintarič kmalo, to tekmovanje bo zaključilo ob 13:20, do drug kot včerajšnja zmagovalka kvalifikacije Ajda Novak, pred njo pa še Urša Kragelj, Korina Kulne, Eva Lina Hočevar in Eva Trčelj, ni časa za počitek in v naslednjih 30 minutah bomo dobili še 10 finalistk v kategoriji kajakašov. We will find out 10 finalists in category K1 women. Allora vedremo tra poco che ragazze andranno in manche finale migliori 10 di Beste Zinghe na final do gang. Sara Timea Sepreni v cilji 277-83, keto za 70-70-83, Sara Timea Sepreni. Noja Pintarič gre proti cilju, prav tako pa tudi Lucia Gabriela Pistoni, za njo pa starta potem Milena Marini, poi dopo Naja parte Milena Marini Italija. In frattempo Pistoni viene in testa con 131-90, un mese Pistoni ha preso la vostra chance, 131-90, meanwhile Pistoni takes the lead, 131-90. Naja Pintarič in pa Milena Marini, pa potem Janina Krisinger za Belgijo. Then we have another athlete representing Belgium, Janina Krisinger. Pistoni, Sepreni, kaj bo zdaj storila Naja Pintarič, 131-90, mislim, da Naja lahko prevzame vodstvo. Bravo, Naja, za ta nastop v polfinalu, 121-17, 121-17, Naja Pintarič takes the lead. Tule že Milena Marini, na startu pa za Belgijo, for Belgium, Janina Krisinger.
Milena Marini in pa Janina Krisinger sta zdaj v prvem pranu, potem pa starta naslednja, poi dopo Janina Krisinger parte Francesca Malaguti, Italia. Agata Spagnol e Clara già, Maria Clara già pronta, allora tre ragazze d'Italia sono pronte. Pripravljen na svetovni tri, tekmovalke iz Italije, medtem pa je Naja Pintarič prevzela vodstvo 121-17. Milena Marini in frattempo viene in testa con 120-48, takes the lead Milena Marini for Italy, 120-48 with 4 penalty seconds. Krisinger pa zraven oziroma mimo vrati številka 11. Missed gate for Janina Krisinger, Belgium. Francesca Malaguti è partita in frattempo ed è pronta Agata Spagnol, Italia. Francesca Malaguti faceva un sbaglio la porta numero 11, tudi ona je zgrešila vratico številka 11. Milena Marini še vedno vodi, tule pa je že naslednja številko 11, ecco numero 11 è già qui Francesca Malaguti e poi viene Agata Spagnol con numero 26 che è già partita per l'Italia. So we have another athlete from Italy who started, Agata Spagnol, and another athlete waiting, Maria Clara Jajpron. Potem pa Lea Novak, Slovenija. To so zdaj dekleta v prvem planu kaškega polfinala, zadnjega polfinala današnjega dne, the last semifinal of the day. Lei è zdaj Agata Spagnol, allora è qui già Agata Spagnol con numero 26 per l'Italia e parte adesso Maria Clara Jajpron. Do Eleonore Lucato bomo morali počekati do 13:12 in potem bomo začeli šteti še zadnje današnje finalistke. We will start to count the last finalist of the day at approximately 13:11. Marini, Pintarič, Pistoni je prva trojica, zdaj je kar malo bolj mirno, ampak prihaja seveda tudi tu trenutek razburjena za vrstitev naprej. Kaj ti starta gre naslednja, to pa bo Lea Novak, Slovenija. Agata Spagnol in frattempo viene in testa per l'Italia con 117-04, Messi e Spagnolo ha preso la vodstvo. In the meantime Spagnol takes the lead and we are waiting for Jajpron. Jajpron anche senza sbaglio, adesso Jajpron può venire in testa sotto 117-04. Ora esai l'Italia ima celo trojno vodstvo, ampak zdaj napada pa Lea Novak, Slovenija. Lea Novak je napadla tam številko 13, potem pa starta številko 5, še naslednja za Nizozemsko, number 5, ready for Holland, Netherlands, Lena Tojnissen. Lei was die, Jajpron viene in testa in frattempo, come abbiamo detto, con 113-76 we have new leader Maria Clara Jajpron, Italy 130-76 ahead of Spagnol. Marini fourth place for Pintarič, Kajsa Lacostori, Lea Novak in Kajla Kostori, tudi Lena Tojnissen, potem pa starta še ena mlada dama, to bo Sara Globokar, Slovenija.
Lea Novak pa je vmes prevzela vodstvo s časom 108.57. Lea Novak in the meantime takes the lead for Slovenia 108.57. 5.19 ahead of Jai Prohn. Allora adesso Jai Prohn secondo posto con 5.19 alle spalle di Lea Novak, che viene in testa per Slovenia, adesso per Olanda, now for Holland, Lena Toynissen. Un po' bestu di gemlada Sara Globokar. Še 19 tekmovalki je na startu, 19 athletes to start. And in 10 minutes we will start to count the finalists. Lena Toynissen umesna druge mesto in the meantime. Lena Toynissen takes second place behind Lea Novak, 113.72. 113.72 Lena Toynissen, Lea Novak še vedno vodi, Jai Prohn je na tretje mesto, tule pa prihaja zdaj Sara Globokar, už je taky startovala číslo 25, kterou má Lucí Doležalová, Česká republika. Ule seveda navijajo za Saro Globokar, tudi njene so tekmovalke za mlado, tamo ki tekuje posod, ker se da tudi v spostarskih tekmah. Lucí Doležalová, Česká republika, bez chyby doteč, Lucí Doležalová už je nahoru připšemlena Bara Galušková. Je pa na vrchu že připravena njena rojakyně, to je Bara Galušková, številko 30. Vidíme, co udělá Lucí Doležalová, pak taky Bara Galušková. Kaj boste zdaj storili v Čechyni, umíš še vedno, nepozabímo, Lea Novák vodi in to za kar nekaj sekund pred Leno Toynissen. Tretja je Maria Clara Jai Prohn, potem Olga Samkova, pa potem Sara Belinger in Helena Domanko ter Ula Skok, tri Slovenke bodo napadle. In prav gotovo bo Slovenka ostala v odstu, kaj ti Lucí Doležalová sicer brez napak, ampak počasneje kot Lea Novák, Bara Galušková pa tudi že pri sedmih vraticah. Vemo, Bara Galušková, Olga Samková už je taky startovala, číslo 34 má Olga Samková, torej tri Čechyně zdaj v prvém plánu. Galušková pa je zgrešila vratica številka 11. Ta vratica številka 11 se danes zapele že kar nekajkrat, kar zadeva seveda 50 sekund, torej vratica številka 11 se danes kar nevarna. Olga Samková, číslo 34. Už je ta kitada, mi pa čakamo zdaj še na tri naša dekleta, najprej bo startala Sara Belinger. Lea Novák še vedno vodi v cilju, už še Galuškova mimo vratic številka 11, pa to je neverjetno. Tak je šla ena tekmovalka popravljak, pa mislim, da nič na čest, torej Bara Galuškova in pa Olga Samkova sta zdaj, je pa mes startala Sara Belinger, prva od trojice mladih tekmovalk za Slovenijo, Helena Domanko in pa Ula Skok so tudi še pripravljene, vedno bližje smo, torej prvim finalistkam. We are getting closer and closer to the first finalist of European Open Slalom Cup Tatsen 2021. Olga Samková, Sara Belinger je vmes tudi že startala za Slovenijo. Potem bo nekaj odmora ob 14.30 pa do 16. ure pa bo šlo za res.
80 minut super final tule v Tacnu oziroma na Savskih vrzicah. Sara Beningar napada za Slovenijo, je pa naslednja na štartu, to pa je številko 24, Helena Tomanko. Lea Novak še vedno vodi v cilju, Olga Samkova, stočice 20, Olga je osma, Lea Novak še vedno vodi, torej tudi Lea Novak je odlično odpeljala tole prvo, oziroma tole današnjo polfinalno vožnjo, še enkrat povemo, vse te polfinalne vožnje, tako kot danes, tudi izbirne tekme za našo lepo ponosno Slovenijo, za naše reprezentantke in reprezentance. Helena Domanko je vmes štartala prvi dotik vratic, je pa pripravljena še ena mlada tekmovalka, Ula Skok Slovenija. Sara Belingar na osmem mestu, cilju 129-82, Lea Novak v vodi pred Tojnisen, Jajprom Spanjol Marini na prvih petih mestih, mi pa čakamo zdaj, kaj bo storila Helena Domanko in pa tudi Ula Skok, ki je napadla. Poglejmo, še 14 deklet je na startu, we have 14 athletes to start, so 5 minutes and we will start count the finalists. Allora, abbiamo ancora 14 ragazze, allora in 5 minuti iniziamo contare tutti 10 ragazze che saranno in finale, so we will see all 10 ladies in the finals. Takže vidíme za chvíličku, kterých 10 kolke jde do finála, znači uskoro ćemo vidjeti kojih 10 djevojaka jde do finála. Katja Bengeri je že pripravljena za Hrvatsko, već je spremna za Hrvatsku. Katja Bengeri u cilj gre Helena Domanko i zaostaja se vedno in je na 8. mestu. Lea Novak še vedno vodi, tule pa Ula Skok. Ula Skok zdaj napada in pa za Hrvaško Katja Bengeri, Hrvatska, već je na putu sa brojem 22. Potem pa številko 19, oziroma številko 17, mit Startnummer 17 vorbereiten sich wie 19. im Halbfinale Svenja Mati aus der Schweiz. Zvenja Mati in pa zdaj le tale dama, ki jo spremljamo vmes, pa Ula Skok na odličnem četrtem mestu za mlado tekmovalko. 115-43, Lea Novak ostaja vodstvu, Lea Novak stays on the top, ahead of Lena Tojnisen. Tudi dolgo, dolgo zdaj le že ustraja na vrhu Lea Novak in zelo, zelo bliža se velikemu finalu danes tule na Savskih brzicah. Kaj bo storila Katja Bengeri in kaj bo storila Zvenja Mati, die schon gestartet für die Schweiz. Sono rimaste solo 11 ragazze su 11 athletes already. Wir haben nur 11 Athleten noch oben am Start. Ci imamo samo 11 takmičarka na startu. Katja Bengeri gre proti cilju, seveda Lea Novak, ne bo ogrozila Katja Bengeri. Bomo videli, kaj lahko stori Zvenja Mati, vedno bliže je Lea Novak, velikemu finalu, kajti še vedno vodi na startni listi, pa manj kot 11 tekmoval. Torej, še nekaj sekund in počasi bomo začeli šteti finalistke. We will start to count the finalists really soon of the last event of the day. Zvenja Mati, tudi ona mimo 11-ih vratic. She missed gate number 11, Svenja Mati. Auch wieder für Svenja Mati aus der Schweiz. Tule sei Eleonora Lucato è partita per l'Italia in frattempo. In the meantime, Eleonora Lucato has started. Po tempo c'è zada deseterica, then we have last 10 athletes on the start.
Ja, Svenja Mati ve, da ne bo šla naprej. Lea Novak pa še vedno trdno vodstvo. Eleonora Lucato, Italija veljamo, ko zapofare Eleonora Lucato. Con numero 9 era ventesima la partenza, sono rimaste solo 10 ragazze, 7 klienti je še ostalo, kaj lahko stori Leonora Lucato, ena boljših italijanskih kajakašic trenutno. Svenja Mati je v cilju, ampak seveda je se vrstila na tista nižja mesta, zdaj pa je startala Zala Zanoškar Slovenija, še ena mlada tekmovalka, Zala Zanoškar, last 10 athletes on the start of the semifinal, Zala Zanoškar. Kakšnih 40 finalnih voženj bomo danes videli po 10 v vsaki kategoriji. Poglejmo zdaj, kaj lahko stori Eleonora Lucato, ko zapo fare Eleonora Lucato, Lea Novak in Zala Zanoškar sta zdaj v prvem planu. To pa pomeni, da ali Lea Novak ali Zala Zanoškar, torej prva v velikem finalu, bo Slovenka. In to bo res spet pravi obračun do lotacno Eleonora Lucato ed è nona con 3,33 le spalle di Lea Novak, rimane in testa 13,33 behind. Lea Novak is now Eleonora Lucato, Italy. Zala Zanoškar, pa se še vedno bori mlada tekmovalka Zala Zanoškar, ki ja seveda še tista najlepša leta še čakajo, čeprav zdaj, če se spusti po čas 113.72, bo tudi zelo, zelo blizu. Že sedaj velikega finala, už je startovala taki Tereza Knebla, Česká republika, a už je nahoru Katarzyna Beková, Česká republika, torej zdaj dve Čehini napadata, brezkompromisno. Zanoškarjeva pa na 5. mestu Zala 116.98, Lea Novak je v velikem finalu, to je Nisan je prva v čakalnici, Jaipron druga, tretja v čakalnici pa mlada Ula Skok. Četrta Zala Zanoškar v čakalnici, ede, da so seconda per arrivare in finale Maria Clara Jaipron, siccome è terza e Lea Novak è già in finale, Kneblova, Bekova in pa potem za Združene države Amerike se že pripravlja, getting ready also for USA, Ria Schreiber. Zdaj lahko stori Kneblova. Kneblova misli, da se ne bo vrstila naprej. Toj Nissen, ovo je v velikem finalu. We have Lena Toj Nissen in the finals. Tereza Kneblova še tada je pak taki Katarzyna Beková. In pa že je startala Ria Schreiber ZDA. Lena Toj Nissen is in the finals. Adesso già Maria Clara Jaipron che sta aspettando con il tempo 113.77 per arrivare in finale. Potem pa prihajajo Sadkova, Kragl, Kulle, Hočevar, Terčil, Novak. Kaj bo zdaj storila Katarzyna Beková in pa Ria Schreiber? Pa potem Sadkova, Kragl, Kulle, Hočevar, Terčil, Novak, torej še 6 deklet je na vrhu. We have only 6 athletes to start. Lea Novak je naprej, Lena Tojnisan je naprej, Katarzyna Beková pa ni naprej. Mislim, da bo Maria Clara Jaipron zdaj v finalu. As it looks like, Maria Clara Jaipron goes to the finals. Ula Skok bo zdaj prva v čakalnici. Odličen nastop mlade Ule Skok. Tule pa zdaj napada Ria Schreiber. Ria Schreiber tule, kot kaže tudi vratica številka 11, grešena za Ria Schreiber. Maria Clara Jaipron is in the final. Zdaj pa vprašanje, ali Ula Skok ali Ria Schreiber, ampak odkaza je Ria Schreiber zgrešila vratica številka 11. Tule pa zdaj Martina Sadkova, číslo 20, kterou má Martina Sadkova, Česká republika. Sadkova, Kragl, Kulde, Hočevar, Trčeli, Novak. Kašna imena se tule na startu. V našne preizkušnje Lea Novak, Lena Tojnisan, Maria Clara Jaipron. V cilj gre tudi Ria Schreiber in tu zdaj lahko povemo, da se je tudi Ula Skok uvrstila v veliki finale.
Martina Sadkova, Česká republika už je tady. Rej Sadkova je tu, ki napada seveda z nad zvočno hitrostjo, zdaj ne pretepa savske brzice, še ena tekmovalka, ki seveda želi samo finale, nič drugega zaenkrat. Martina Sadkova, Leon Vak pa še vedno najhitrejša, njen čas pa 5 sekund, bolj šik kot Tojnisen. Ula skok pa torej velikem finalu, zdaj prvo čakalnici, Zala Zanoškar. Kaj bo storila Martina Sadkova, za njo niso bile usodna vratica številka 11. Kaj bo pa storila Urša Kragl, ki je tudi že na poti za Slovenijo. Torej štiri Slovenke in pa svetovna in evropska prvakinja tule iz Tacna, Corina Kunle so zdajle tiste, ki bodo dale piko na i današnjemu dogajanju. V polfinalu seveda in potem nekaj odmora, potem pa ne bo časa, uro in 20 minut za veliki finale. Poglejmo zdaj, Urša Kragl tudi brez napak, zaenkrat Martina Sadkova. Pa je za enkrat tako hitra, da je tudi naprej Martina Sadkova, še taki v finale Martina Sadkova, torej Lea Novak, Ula Skok, že naprej Zala Zaloškar, prva čakalnica tule v Urša Kragl, Slovenija številko 3 in Zwischenzeit Corina Kunle, Austrija is gestartet. Lena Vanklena, to je Nisa Marija Klara, Jack Pro, Nula Skok. So torej dekleta, Zala Zanoškar čaka, kaj bo zdaj storila Urša Kragl. Urša Kragl bo prevzela vodstvo, 103-65. Urša Kragl takes the lead for Slovenia, 103.65. Kakšna bitka tudi v slovenski kajakaški reprezentanci, no tule pa misli, da nima take interne bitke. Tale dama, to je Corina Kunle. Corina Kunle, Weltmeisterin aus 2010 hier in Tazen. Sie wurde auch Europameisterin hier in Tazen 2017. Also, Corina Kunle, tule pa je startala zdaj naslednja, Eva Alina Hočevar, Slovenija. Še tri dekleta so na startu, only free athletes, Stigal. Ja, zdaj je pohitril korak Tone Hočevar, smo ga videli, kako ga je odneslo do stopnic, da ogleda nastop svoje vnukinje Eva Aline Hočevar. Corina Kunle in Zwischenzeit kommt in Führung mit 103 für Austria. Kunle je pokazala, kako močna je. In zdaj tule napade Eva Alina Hočevar. Bravo, bravo, tamle seveda poglejmo. Kakšen družinski duh je tamle. Proti cilju drvi s spremstvom Eva Alina Hočevar, Slovenija, čas, ki ga lovi je 116.98 in glede na to, kako je napada, mislim, da ne bo problem. Tamle zdaj je tudi Eva Trčel, Slovenija, ki je startala kot predzadnja. Naša svetovna prvakinja Eva Trčel je zdaj napadla veliki finale in seveda samo tako, da bi se recimo Sava začela kar naenkrat drveti navzgor, bi to odneslo veliki finale Eva Trčel, tako je dobra izkušnja Eva Alina Hočevar, pa išče čas 115 oziroma 116.98, ki bi zadostoval in Eva Alina Hočevar je seveda v velikem finalu, tudi Eva Alina Hočevar, čas pa točno 110.00 in pa še 2 sekundi dodatka 112.00, torej v Vasar Vago zdaj Eva Alina Hočevar v velikem finale, prihaja pa Eva Trčel, Slovenija, za njo pa štartala še zadnja Ajda Novak, Slovenija. Tule je zadnji obračun. Kunle, Kragl, Novak, Eva Alina Hočevar, Ula Skok, štiri naša dekleta so že v velikem finalu. Napadajo pa ga še Eva Trčel in Ajda Novak. Sadkova, Jai Pron, Tojnisen in pa Kunle, ter še Slovenko, kot kaže, bo v velikem finalu, ampak počakajmo, najprej je treba skočiti, potem reči hop, kaj zdaj lahko stori Eva Trčel, ali gre lahko pod 100 sekund, tako kot je šla zelo blizu Corina Kunle, 104. Kaj pa zdaj lahko stori Ajda Novak, zmagovalka včerajšnji kvalifikaciji.
Eva Terčel, seveda gladko, 183, 183 for Eva Terčel, easily qualified to the finals, kaj pa zelo kostori Ajda Novak. Torej, Kule Terčel, Kragel Novak, Eva Lina Hočevar, Tojni Sanjay Pron, Satkova Ula, skokso naprej. In zdaj vprašanje, samo še tu, Ajda Novak mora zdaj priviti še piko na i. Zala Zanoš, kar je zaenkrat tista, ki je prva v čakalnici, bomo videli. Ajda Novak pa zaenkrat brez težav. Včeraj je dobila celo kvalifikacijsko bitko, ali lahko dobi tudi današnjo bitko polfinala. Ajda Novak, ki bo dala piko na i današnjemu dopoldanskemu programu, ki je bil res dolg in napolen predvsem za naše tekmovalke in tekmovalce. Ajda Novak will go to the finals as it looked like we're just waiting for the final time. Corina Kunle wins in the semifinals ahead of Eva Terčel. Ajda Novak pa gre proti cilju in gre v veliki finale. Ajda na četrte mesto je v polfinalu. So everything is clear also in the ladies competition. We have the finalist Corina Kunle hat gewonnen in Halbfinale. Second place Eva Terčel, Slovenia. Third place Urša Kragel, Slovenia. Fourth place for Ajda Novak, Slovenia. Fifth place for Lea Novak, Slovenia. Sixth place for Eva Lina Hočevar, Slovenia. So all these ladies will be in the finals. Seventh place for Lena Tojnisen. Ottavo posto per Maria Clara Joy Pron, ki sarà in gara finale. Martina Satkova je deveta in pa Ula Skok na desete mestu. Torej, to so naše finalistke. Ula Skok bo začela finale. Je enajsta na koncu Zala Zanoškar, dodičezimo posto Rafine per Agata Spanjol, činasta je Kneblovač, četrnaesta je Katja Bengeri, quindicesimo posto per Marini, šestnaesta je Pinterič, dičasetezimo posto per Lukato, osemnaesta je Doležolova, devetnaesta... Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot. Solze. In zmaga. Jaz sem preteklost, prihodnost ter ta trenutek. Tukaj in zdaj. Sem glasba. In popolna tišina. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja Zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si.